Ej, ful, hvala, ker si si vzel čas. Ti si bil v bistvu, ne vem, če je kakšen posameznik, če sem slišal o kakšnem posamezniku toliko, kot sem o tebi, preden sva se spoznala, ne? Se pravi, v tem mojem krogu prijateljev, nekatere si mentoriral, nekatere so bili na tvojem bootcampu in v bistvu pol leta sem poslušal o tebi, o tvojih teorijah, preden sem te spoznal, ne? Tako da to je res bila neka taka unikatna stvar, ne? Tako da mislil sem, da bi začela mogoče čisto na začetku kot uvod, da bi malo povedal svojega ozadja, ne? Lahko tukaj se osredotočiva na akademsko ozadje, mogoče profesionalno, filozofsko, na splošno, ne? V teh ozadjih, pravzaprav čisto ozadje je pravzaprav način mišljenja. Ne? In zdaj, se pravi, ti pravzaprav z vsako, recimo z izrečeno pohvalo na začetku, ne? Ti pravzaprav vstopava na zelo nevarno področje. Zakaj pa? Okay, to je expectation management. Ne? Okay, ne? Se pravi, ti v bistvu, kaj s tem delaš, v bistvu izzivaš mojo razpoložljivost. Ne? Okay, in recimo, da sem jaz občutljiv na občutek lastne vrednosti, se pravi, pohvala, ta recognition, pohvala služi temu, da potrjujemo občutek lastne vrednosti, ne? Ki pa je v sodobnem svetu previsok. Okay, zato tudi imamo potrebo, hlastamo pravzaprav po teh potrditvah. Okay, in se pravi, ti jaz v bistvu, ne, ti v bistvu to poveš in jaz moram zdaj v bistvu kako hoditi, kakor ti govoriš. A ne, se pravi, ti si zdaj zarisal neko platformo, neko ozadje, ne, okay, po katerem moram jaz hoditi. Ni nujno. Ni Imaš nujno, svobodno ne, voljo, ne? da, svobodno voljo imaš sicer nevrološko gledano samo v zadržanju, ne v izvršitvi. Vendar tako v bistvu kot družba funkcioniramo. Ne? Se pravi, ne, imamo željo po pohvali, a ne? Ali pa neko potrebo po pohvali, s tem si dvignemo v bistvu nek občutek lastne vrednosti in to občutek lastne vrednosti pa potem vpet v nek performance. Ne? In zapravo ti lahko z mano manipuliraš na zelo enostaven način, tako da me pohvališ. A ne? In zdaj moram pa to vrzel zapolniti, se pravi, moram hoditi, kakor ti govoriš. A ne? Jaz mislim, In da je potem sodobnem jaz v svetu, v tem, ja, tako v tem svetu je v bistvu problem, da moramo, ne, da veliko govorimo, to seveda strukturiramo neko prihodnost in potem moramo to izvrševati, ne, ker smo tukaj razpeti, ker govorimo malo preveč, pa, ne, zmogljivosti so pa malce preniske ali pa jih previsoko ocenjujemo, smo skozi pod nekim pritiskom napetosti, stiske, Da zapremo izgorevanje to, in tako ne? dalje. Ja. Zato pravzaprav pravi, tukaj smo že prej sem mičkan pogovarjala z vidika filozofije, meditacije in tako dalje, je, da v bistvu govoriš to, kar delaš, ne da delaš to, kar govoriš. A ne? Tukaj se potem vračaš v bistvu nazaj sebi in seveda nimaš, če govoriš to, kar delaš, nimaš nobene potrebe potem, da meditirava naprej, ker sva že, ker je štartna pozicija tam, kjer mora biti. Je Ne? že Se ne usklajeno s tem, rabim, ja. okay? Ja. Tako da, to je recimo tako zanimivo. Okay. Zdaj si Jaz mislim, prevzel da ti to vlogo moči, ne? No, od mene, ne? Verjetno ne, ker nisi se hodil pravi, po moji poti, ne? tako, ne? Zdaj, se pravi, ljudje smo zelo izpostavljeni pravzaprav nekim odločitvenim modelom, ki se jih ne zavedamo. Ne? V teoriji nasilja rečemo, da je najbolj nasilno dejanje vsiljenje nevtralnega okvira, po katerem se neko dejanje prikazuje kot nasilno. Ne? In zdaj mi tega prvega nasilnega dejanja, pa je lahko to naša krščanska indoktrinacija v tem našem prostoru, podobno kapitalistična in tako dalje, tudi svobode, demokracije in tako dalje, to so vse pravzaprav vsiljene neke nulte točke, referenčne točke, preko katerih mi delamo primerjavo, kaj je prav, kaj je narobe, kaj je, kaj ni in tako dalje. Ne? In potem sodimo iz te referenčne točke in pravzaprav ne podvomimo pa vlastno izhodišče. Ne? Da ta točka mojega zrenja pravzaprav je vprašanje, ali je. Ne? Zato je pomemben ta, če rečeva, znanstven pristop, kjer jaz v bistvu serijsko postavljam hipoteze in jih preverjam. In to je samo ena, moja izhodiščna točka, moja referenčna točka je samo ena izmed hipotez. Ne? Okay, in,
Je pa to seveda naporno, ne, za ljudje ne radi razmišljamo, ne, v resnici. Ja, ampak smo nekako zasvojeni z njim, ne, načeloma v družbi, ne. Ja, bolj zaradi potreditve lastne zgodovine, kot zaradi iskanja. Aha, pa bi rekel, da je zaradi strahu mogoče, ne, ker želimo kontrolirati svoje življenje, ne, in potem, če bomo to zelo zanalizirali, se pravi bomo razmišljali, ne, bomo nekako zmanjševali risk oziroma tveganje, ne. Ja, se pravi ta občutek lastne vrednosti, občutek samozavesti tudi v vedenski ekonomiji pravzaprav temelji na konsistentni zgodbi. Uh-huh. Okay, ne, se pravi, to vemo, da konsistentna zgodba, bolj je zgodba koherentna, oziroma manje podatkov in manje natančnih podatkov in pravih podatkov, bolj je zgodba konsistentna in koherentna, okay? In više je moja samozavest. Uh-huh. Manje natančnih podatkov? Ja. Zakaj pa manj? Zato, ker si lažje zgodbo. Ne? Aha, ker, lažje si, ker, okay. Večina podatkov, ko stopim v svet, je pravzaprav nesmiselnih. Uh-huh. Jaz moram iz teh podatkov postaviti nek smisel in zajemam podatke iz okolja, samo tiste, ki ne, ta kognitivna potrditvena izkrivljanja in podobno. Ne, zajemam podatke, sem tisti, ki služijo moje teorije, ne, in si stavim konsistentno zgodbo in skozi to konsistentno zgodbo napovedujem prihodnost. Ne. In zamišljenje pravzaprav služi temu, da jaz izgrajujem konsistentno zgodbo, ampak že v bistvu zelo selekcioniram vhodne podatke. Ne. Aha, in se pravite, ta zgodba potem lahko škodi, ne, v nekem ekstremu. Ne. Ja, se pravi, to je tako, škodi ali koristi. Ne? Primarni princip nas kot organizma, zlasti centralnega živčnega sistema, je ekonomičnost. Uh-huh. Okay? Zdaj, možgani funkcionirajo, so strašno potraten organ. Ne? Približno tretjino vse energije porabijo samo možgane, brez da imamo seveda limfni sistem. Ne? Limfni sistem je od tle dol, ne? Kar pomeni, da se toksini čez dan lepo nalagajo na kup, ne? In da začnemo zelo čudno razmišljati, če kak dan ne spimo in podobno. Ne? Ali pa kaj. Se pravi, možgani so prisiljeni v bistvu ekonomizirati svoje funkcioniranje in ekonomsko je zgodba bistveno manj potratna kot mišljenje. Uh-huh. V Kahneman avtori so v bistvu ta tip mišljenja, tip ena, tip dva mišljenja. Uh-huh. Ne? Sprej, kaj si delal, kako si prišel sem, to je v bistvu konsistentna zgodba, zelo to povem, ne terja veliko moje, ne, ko pa rečem, koliko je 19x21, je pa ošit, se matram. Ne? V resnici nišče ne želi razmišljati. Ne? Uh-huh. To vidimo pri otrocih, ki jih matramo v šoli, pa jim to ne paše. Ne? Tako da ljudje imajo večjo potrebo to pomišljenje, jaz zdaj ti meni vprašaš, aha, kaka je zgodba, zato da mišljenje, ki mi pomaga izgrajevati zgodbo, da, uh-huh. Mišljenje, ki pa rešuje neke resne probleme v družbi, to pa ne. Ne? Uh-huh. Ja, mislim sem sam za tako neko podlago za ljudi, ki te ne poznajo, ne? Da vidijo malo ozadja. Ne? Sej, aha, ok. Ne zaradi, ja. Povej v bistvu, kateri del ozadja te pravzaprav zanima, zato sem v življenju res veliko stvari počel in je, verjetno, če to vse skupaj namečeno, ko se zdi malce nesmiselno. Ja, ja, se strinjam. Mogoče tiste stvari, ki sva se nekako predelila, da se bova pogovarjala z njim, o njih, ne? Mogoče se lahko na ta del naveževa. Ne? Ti deluješ kot psihoterapeut, ne? Če se da, ne motam. Ja, s tem, da se ukvarjam, se pravi, izven klinično, rečemo, psihoterapijo, se pravi, s psihoterapevtskim svetovanjem in tudi to se ukvarjam praktično en dan na teden. Uh-huh. Večji del se pa ukvarjam pravzaprav bolj z performance, korporativno psihologijo, z coaching. Performance coachingom tako, in s performance psihologijo. Ne? Malce športniki, mal pa executive manager, v glavnem pa seveda treningi. Uh-huh. Kaj pa tisti, malo sva tudi, preden sva prižgala mikrofone, sva se pogovarjala o tvoji sodelovanju z specialno enoto policije, ne? Ja, pravzaprav to ni bilo sodelovanje, to je bilo zaposlitev. Kaj si pa tam počel? Resna, en neke stvari seveda lahko povem, glede na kak stvar moram zadržati. To da morda ne bom čisto iskren pri tem. To je bilo hitro po svoji
4 leta po osamosvojitveni vojni. Po vojni sem namreč študirati in potem, ker sem bil štipendiran z notranjega ministrstva, so me potegnili v specialno enoto, ker se ukvarjal zlasti z usposabljanjem. Specialne enote kot inštruktor in kot vodja enote za usposabljanje v specialnih enotah. To je pač pravzaprav vso področje, ki ga specialna enota policije v tem primeru, ker je to bilo v tem momentu in z ukinitvijo Morisa in z reorganizacijo specialne enote policije, tako kot sem jaz nekako kot neki svoj intervent prišel v to organizacijo in probal postavljati neke stvari tako za dolgotrajno za naprej. Kaj pa ta del, ko si bil del pogajalske skupine, če se ne motam? Pogajalska skupina je spadala pa pod upravo kriminalistične policije, to je bila v bistvu ad hoc skupina na začetku, nekaj kolegov. Prvi kolega je pravzaprav prišel v enem primeru, ko so ugrabili takratnega avtoprevoznika v Ukrajini, to je svojih 20 let nazaj, prišel stik z, takrat so Angleži že profesionalizirali to pogajalsko skupino, prišel z njimi v stik in potem smo v bistvu z Angleži skupaj postavljali to pogajalsko skupino. Organizacijsko to spadalo pod upravo kriminalistične policije, bili smo iz različnih služb in seveda takrat, ko je bilo na dosegljivosti, ko je bil dogodek, smo pač bili pripravljenosti in smo pač šli intervenirati, kamorkoli je bilo potrebno. Aha. In kaj to pomeni v praksi intervenirati? Kaj je bila tvoja naloga v tem? Se pravi, pogajalska skupina je, če je bila pogajalska skupina cela sklicana, so bile to vloge normalno tako, kot je, ker je to od psihologa, pogajalca, pogajalca dva, vodje in tako dalje, pač kakor mora biti organiziran zapisnikar in to pač, kar lahko tudi na TV-ju vidite. Če je šlo za kako manjšo stvar ali pa hitrejšo, vedno prvi pa drugi pogajalc sta šla na kraj in smo to potem se pravzaprav pogajali. Kje se uporabljajo pogajalci, se običajno praviloma takrat, ko ostale službe ne uspejo rešiti situacijo. Ne? A imaš kakšen primer v mislih, ki ga ponavadi izpostavljaš, ali o tem ne govoriš? Prav velik težko govorim, ker je to pač lahko razkrivanje tudi identitete, lahko pač morda o tistih, ki so bili medijsko sporočeni, razkriti. Drugače pa to v bistvu, ja, od, če rečeva po tipologiji, od veliko je poskusu samomorov, ne, žensk, moških, ne, veliko je potem tudi duševnih bolnikov, tudi zdravnikov. Okay. Se pravi, ko potem, ogrožajo sebe in ko druge. Ogrožajo sebe, tega je relativno veliko. Ne? Potem so pa v bistvu taki bolj zanimivi primeri, kot so kakje verski fanatiki, ki si imajo želitkami v ustih. In grozijo, da bojo nekaj naredili. Grozijo tako ljudje z eksplozivom, ki grozijo, da bo nekaj razstrelili in tako dalje. Ne? In kakšen je tak kako se nekak, kakšen je tak guidebook bil za v takem primeru, da se človeka pomiri ali? Zelo odvisno. Ne? Ta del sem imel pravzaprav rad, ker je bil hikro do siksalta, v dveh ponoči te pokličejo in ne veš pravzaprav, zakaj gre in moraš rešiti nekaj, kar noben drugi ne more rešiti. Ne? Okay, in to pomeni seveda dost visoka stopnja aktivacije, tudi neki stvari ne moreš arbitrarno zamikom reševati, moreš na kraju. Ne? Zelo težko rečeš, da si vse prav naredil, če ti je nekdo iz četrtega štuka otroka vreže na pločnik pri tebi, dol in tako dalje. In je iz tega vidika to tak sila zanimiva zadeva. Ne? In, ta guidebook smo pa seveda takoj že na začetku spostavili, nekaj so Angleži prinesli, potem smo imeli par, kar se psihologije tiče, par dobrih ljudi, ne, kot je Peter Umek, par profesor psihologije, Igor Arih in, in smo si v bistvu naredili seveda neke guideline iz, tako iz psihološkega kot komunikacijskega, organizacijskega. In tako da na začetku smo to zelo, zelo trdo trenirali, po 14 dni izobraževanja in resnega treninga od jutra do večera. Ne. Kako se zdaj dela, ker
že nekaj časa nisem, ne vem, ampak takrat smo to res zahudo vnemo. Okay. Kako si se pa stresom presep soočil v takih situacijah? Ne? A ti je kaj tekel tega kortizola v navadno življenje ali si zelo ločil te dve stvari lahko pri sebi? Ne? Pravzaprav teh vprašanj nikoli nisem prav dobro razumel. Uh-huh. Morda zaradi tega, ker sem po definiciji malo skvarjen instrument, ker sem neke stvari prehitro v življenju delal, kot je meditacija in to, kar ste rekli, kot otrok. Morda najbolj to odstira ta del, pozabil sem ime te profesorce, harvardske profesorce, je pravzaprav klinična študija, ali je stres škodljiv ali ne, se pravi, bila je zelo preprosto vprašanje, klinična študija, kar pomeni, so to na kliniki delali od tistih, ki so s težnjimi prehladi, okay. do tistih v terminalni fazi bolezni, so vprašali, je stres škodljiv ali ne, ne. In kolikor so uspeli to seveda izolirati in korelirati, je, so ugotovili, da v bistvu ljudje, ki mislijo, da je stres škodljiv, so imeli zopet malce na pamet, govorim, je prišlo do poslabšanja zaradi tega vzroka nekje okoli 30%, medtem tisti, ki dojemajo, da je stres normalen odziv organizma na neko držajsko situacijo, pa ni cela nič. Uh-huh. Se pravi, ne, to v bistvu tak nek čudno luč, se pravi, ta avtor se zapraša, ne, ker je seveda neki časa učila spoprijemanje s stresom, poravnanje s stresom, ne, protistresni semi, antistresni seminari in tako dalje. Pravzaprav to povzreča več škode kot koristi, ker opisuje v bistvu tak držaj kot škodljiv, ne kot normalen odziv organizma. Ne? Okay, in ta, pravzaprav, ta odnos do tega je bolj škodljiv kot stres sam. Ne? Spravijo nek placebo efekt tega, ne? Če verjamaš, da ti škoduje, noci, ti v bistvu škoduje. Da, nocebo. In zemaš v bistvu, ne? Se pravi, ti se boriš proti nečemu, kar ti, in to, ta borba proti nečemu ti pravzaprav škoduje. Ne? Ja. In tega je veliko v sodobni. Ja, to so na zahodu že nekako pred tisočletji nekako ugotovila. Ne? Ja. Da v bistvu je to zavedanje ključ do tega, ne? Da v bistvu relisaš, ne? Da v bistvu daješ, da se v bistvu poglobiš v to, ne, da se boriš za izkušnjo, ne, ampak da jo sprejmaš. Sprejetje. Sprejemanje izkušnje. To je izkušnje, v teoriji usode pravzaprav, kaj usoda starogreško pomeni. Smrt. Uh-huh. Okay, ne? Uh-huh. In človek je smrtnik. Okay? In kaj so bogovi? Nesmrtni so. Da, ljudje z napako, s katero napako, da ne morejo umreti. Smrti, ta soočenje s smrtjo nas pravzaprav diferencirana, zdela velike, a ne? Ker pač, če greš le nekaj reševati, pa ti lahko padeš dol in tako dalje se poškoduješ, to terje neko drugačno obliko osebnostne strukture, soočene s svojimi ne? Nezmogljivostmi in tako dalje, če si nesmrtni, ti je pač bolje. A ne? Okay? In zdaj ta, seveda to, ta del klasične izobrazbe, sodobne svetu pravzaprav precej manjka. Ne? Seveda ta klasična izobrazba je izuzeta, zelo velike pa na trgu New Age neke pop psihologije, ki pa sodi pravzaprav čisto neko čisto drugo kategorijo. Ne? Uh-huh. In ker manjka ta del, seveda se ljudje včasih ne znajdemo, v stiska smo pogosto zaradi tega, pa ne vemo. Ne? Življenje pravzaprav ni bežanje pred smrtjo in zdravje ni bežanje pred boleznjo. Ne? Ko gremo pogledati, trg je pa ravno to. Okay? In, morda najbolj ta sprejetje usode, najbolj demonstrira zgodba, ne vem, če poznaš, ko sluga sreča smrt na bagdadski tržnici. Ne. Sluga sreča smrt na bagdadski tržnici, ne, se ful prestraši in pobegne cel zelen na posestvo sreča gospodarja, gospodar ga imel zelo rad, ker je bil njegov najbolj priljubljen sluga, ne, in to koliko poznaš to, včasih so sluge imeli višjo pozicijo, pravzaprav lahko kot družinski člani, ne, in reče, ker mi je bil ful lup, reči, kdaj pedi v štalo, vzami dva najboljša konja in jahaj do samsare. A ne? Ne? In tam imam svoje posestvo in tam počaka, jaz grem pa se na trg, na tržnico zmeniti z smrtjo, ne? Kaj te straši? In on res, on z granata, ne? Pobegne in gospodar gre na tržnico, poišče smrt, ne? In reči, kaj ti strašiš, mojo slugo?
Ne? Pravi, oprosti, nisem mislila, mi dva sva zmenjena, komaj čez dva dni v samsari. Okay. Ja, ni mogel povegati. Nauk je, da v bistvu ti bolj se izvijaš v sodi, bolj pravzaprav drviš v njo, se to iz vrsta starogrških dram, pravzaprav tudi na to temo. Ne? In ko je svojo mamo se poročil, tako, ne? Kaj je tista zgodba? Da, ne? In zdaj, se pravi, osnovno sporočilo je, da ti prvi korak pravzaprav pri vsaki stvari je, da sprejmeš usodo, a ne? In da sprejmeš pravzaprav tisti podatek, ki ti je na tisti trenutek na voljo. Ali, če greš v fitness, a ne? Ker iz vidika psihoterapije in treninga, pa zlasti trenerje imamo neko običajno malce začetno neljubo pozicijo, to je, da moramo nekoga konfrontirati z realnostjo. Ne? Ljudje prihajajo z previsoko samozavestjo, ne? K nam in moram v bistvu se to prvo izsočiti. Pa tudi v coachingu, verjetno, ne? Coachingu in tudi v psihoterapiji. Spravi, ne, ravno obratno, pravi seminari, prava intervencija seminarjev na tem planetu bi bilo seminar za zniževanje samozavestja. Ne? A ki se nam ne delamo plačal, obratno. Ne? Delamo obratno. Ne? In tukaj ima v bistvu, ne, in zdaj, če to morda v neki prispodobi v fitnessu, ne, se ne vprašam, koliko ti misliš, da dvigneš in zdaj bova na tem gradila trening. Ne moreva, ne, ker ti bo še rekel, kaj je svoj najboljši podatek, ono, pa še, kaj si bil, pa ne, še malega kaj, bomo. Pa še malega, ja. Bo še, saj pa, ker še tri ljudi zraven gledajo, ali pa celo v javnosti, pa si še malo boljši, a ne, ker mi tekmujemo v marketingu, ne, v performansu, ne. Ko pa jaz pišem trening, ne, ti mi rečem, aha, ok, 95% mene teže toliko krat, ne, ali pa ne vem, vzdrživost, ne, točke defleksije, ok. Ti določim obremenitev, pa sva v bistvu zelo zgrešila. Ne? Tudi ti ne morem dati program od, ti bi rad malo hitrost povečal, nima smisla, ti je Usain Bolt, najboljši program na svetu zate. Ne? Torej, ne? Ti v bistvu kaj moreš, ti morem soočiti z trenutno realnost in ti trenutno realnost moreš sprejeti, zelo natančno. Ne? In od tle naprej pa potem transformacijski proces gre relativno kvalitetno, tukaj lahko znanstveno, ne? Tukaj lahko potem vlečem neke zaključke, ki so znanstveni, ne? Pravi kauzalni z neko stopnjo verjetnosti, ugotavljam potem transformacijo. Ne? Če pa mi dva štartava, skaj iz delimice, v glavi, važno je, da si ti želiš, najuriš, ne? Potem pa... Okay. Aba, se pravi, dostkrat si omenil zdaj, da je velik problem v naši družbi to prevelika samozavest, ne? Da. V čem bi se pa kazala, v kakšnem bolezenskem stanju bi se ta kazala? Ker... Tak, tipično je izgorevanje. Izgorevanje. Kaj pa depresija? Je to pa tudi obratno, da je premajhna samozavest? Ja, se pravi, tako, tukaj imamo več definicij. Zdaj, jaz rad malce razmišljam drugače. Zato zelo težko rečem, da je to moj način mišljenja, ampak malo se držim pravilo Umberta Eka, se pravi, takrat, ko poskušam razmišljati na več različnih načinov. Je to lahko bias? Ja, naloga intelektualca ni, da rešuje probleme, ampak da jih ustvari. In ko me to sprašuješ, jih jaz prav probam delati, ne, nekomu. Zlasti lastni stroki. A ne? Yeah. Ja, biasi. Seveda, biasi so... se bo vrnila to, ko si mi... Ko si ne pravim, če je to tvoj bias mogoče, ker si rekel, rad kontriram, ne, rad delam drugače, rad razmišljam drugače. Ne samo, ne? Ja, lahko da je, lahko da ni. Ne? Recimo flat earth, ljudje, ki verjamajo, da je zemlja ploska, ne, ja. Imajo ta bias, ne, da so, ali pa tendenco, da so radi kontrirajo, ne, recimo. Ne? Da. Radi so sami, ki imajo neko znanje, ki ga ostali nimajo. To je ravno ta odgovor, da poskušam se povečati občutek lastne vrednosti za tem, da se diferenciram od drugih. A ne? In kao ne tekmujem z drugim, v resnici je pa to oblika tekmovanja. Jaz sem druga liga, ja. Ne, ja. Tako da ja, ne, morda čisto iz druge perspektive, to je, zdaj, če gledava Brexit, ne, ki imamo nek tak nek zanimiv izhod, če greva malo nazaj, kaj je Blaira odpeljalo z njegove funkcije, je seveda vojna v Iraku. Ne? In to je bilo včasih tudi intelligence. Ne?
takrat so v bistvu, predpostavka je bila, seveda hipoteza je bila, da ima Irak orožje za množično uničenje, ne? In se je ta hipoteza seveda potrjevala. Ne? In se iz okolja so se vlekli obveščevalci in tako dalje, so zbirali podatke in bila je, ne? Ti nikoli ne moreš zagotovo ugotoviti, razen če stojiš na te bombi. Ne? Ampak to je zelo, to je pravzaprav zelo redko, če bi on neko razstrelitev delal ali pa, ne. In to, se pravi, vsi podatki so kazali, da dejansko imajo, ne, in kaj so kasneje, pač kasneje se je izkazalo seveda, da ni, oziroma da ni tako, kakor so napovedovali, in se je izkazalo, da je v bistvu problem bil v intelligenceu, ne, se pravi, problem intelligenceu je bil pa to, da so imeli singularno zgodbo, se pravi, singularni scenarij. Se pravi, edini scenarij je bil, da ima Irak orožje za množično uničenje, ne? In so seveda zajemali podatki, ki je to potrjevalo, ne? In to so potem biasi, ne? Potrditveni biasi, ne? Confirmation biasi in cel kup drugih biasov, okay? In izlušeni, zdaj moraš v bistvu vsako informacijo sponderirati, ampak to je v resnici sila težko pri odločitvenem drevesu, če zdaj dela morda kak ekspertni model, pa regresije, KPI-je in potem ugotavlja, kakšne so korelacije z uspešnostjo. In so ugotovili, da je v bistvu precej bolje, ne, to se zdaj dela tudi v inteligencu, pa tudi v drugih pristopih, to je, da postavi za vsako proces odločenja, da postaviš multiple scenarije, vsaj dva, vsaj, dobro je vsaj tri. In za vsakega zajemaš kvalitetne podatke, okay, in jih potem primerjaš med sabo. A ne? In zdaj to je seveda lažje, ker imaš potem tri zgodbe, okay, in je lažje to ovrednotiti kot tri ne, okay, lažje zajemati te... tako da, oni so imeli pa enega in je da, v bistvu vse zdaj, se stekal noter. Ko poskušamo razmišljati, postavimo, ne, ko postavimo hipotezo, to je recimo, to je že pravzaprav velika verjetnost, da je bias v statistiki, poznamo metodologiji, recimo p-hacking, ne, če ti povečaš dovolj veliko količino, prvo dovolj mali vzorec, potem pa dovolj veliko količino spremljivk, se ti, ne, strašno poveča verjetnost, da se ti bo ena spremljivka pokrila in ti nekaj dokažeš. Ne, zato je zelo veliko eksperimentov pravzaprav neponovljivih, kar je predpogoj znanstvenega načina mišljenja. Ne? In je dobro, ne, se pravi, tudi, ne vem, ko si diplomiral, si verjetno, če si delal neko raziskovalno nalogo, si mogel postaviti neko hipotezo in je to potrjevati in tako dalje. Ne? Pravi način mišljenja je bilo, da so tri različne hipoteze, ki so sporedne in iščeš prave podatke in ugotavljaš, kakšna je stopna verjetnost pri kateri in tako dalje. Ne? Sej, pol imamo pa, če recimo nekdo napiše neko, nek paper znanstveni, ne? Imamo ostale znanstvenike, ki probajo to izpodbiti. Ne? Ja in ne, se pravi, zakaj imamo, zaradi tega, ker je samo objavljanje je že bajasa, ne? Se pravi, ti verjetnost, da bo raziskava, ki nekaj ovrže v primerjavi z tisti, ki nekaj dokazuje, da bo objavljena, je zanemarljiva. Ja. To je zlasti v farmaciji se je to pojavljalo. Ne? Razvoj zdravila je 2 milijarde, poprečno večina teh, ali pa zelo veliko teh zdravil nikoli ne pride na tržišče, kar pomeni, da je strošek poprečni še seveda višje. In ne, se pravi, je to zelo velika investicija, da nekaj dokažem, kdo bo investiral to, da ni. Ne? Tak zanimiva, ne, ste vsi mladi, ja. Zanimiva raziskava je uporaba antioksidantov, ki ne, so škodljivi ali so dobri. Ne? Zdaj, kdo bo to objavil, da ne, se pravi, cela teorija temelji na prosti radikali, ki jih je bila, ne vem, leta 1952 odkrita, ne, antioksidanti seveda. Sam zdaj smo spet, ja. Če verjamem, da pomaga, antioksidant, bom dobil malo efekta, ne? Ti so pred placebo, ne? Da. Tako da jaz sem lahko zaveden s svojimi biasi. Boš dobil placebo, vendar dobiš placebo, dobiš tudi to, da veš, da voda pomaga enako kot antioksidant. Ne, tega ne veš. Ti si, jaz zares verjamem, da antioksidant recimo jaz pomaga. Jaz pa verjam, da voda pomaga. No, ok, pa bo potem. Ne vem, če res verjameš, ne? S tem placebo je pravzaprav... večji del veza na nocicepcijske procese, se pravi na bolečino. Aha. Okay. Tako da
Težko sem se prebil tudi skozi te placebo stevi in tako dalje. Kaj ta že, Joe Dispenza, ne? Dispenza, to je zelo zdaj popularno. Na 30 stranih je čez 100 bajasov, ne? Ko nekdo reče, da je znanstvenik, pa ne, jih natrosi, je to zelo težko preživekljivo. Ne? Mogoče on igra na ta placebo efekt, ne? Se pravi, ta, pri sebi in pri drugih. Ne? Ne na placebo, temveč na vero. A kaj pa je razlika, recimo? Placebo lahko dobim tudi, če neka stvar v resnici deluje. A tudi dobim placebo? Ja, seveda, imam učinek plus placebo. Aha, sem, če jaz ne verjamem, da deluje, ja. Pa vsem deluje, potem placebo učinka ne bom dobil, ne? Ne. Aha, ja. Se pravi, sta nekje v sporednici med verom pa placebom, da, ne? Da, ja. In zdaj, v bistvu, zopet izvzemam neke raziskave, ki potrjujejo to, zanemarjam pa vse druge, ki negirajo. Okay? Ne? Ja, ja, to se strinjam. In ne dobim v bistvu pravega pogleda v realnost. Kaj pa recimo pri teh, ki smo se malo že ustavila, depresijah, recimo. Ja. Ne? Aha, to sva začela. To sva začela. Se pravi, tak po definiciji, recimo... Samo nekaj preverim. Ja, pena, a ne, je... Če neko kratko definicijo postaviva, ne, ne ugotavlja vrste neke simptomatiko po čeklisti, Pen reče v osnovi, da govoriva o tako imenovani normalni depresiji, te 98%, izvzameva neke posamezne primere, mislim, bipolarne motne in posamezne primere unipolarnih moten, ki jih je treba zdraviti medikamentozno in podobno. Vse ostale se pa lahko kognitivno zdravijo, ne. Koliko gre seveda to z bolezni. In oni postavijo pravzaprav, kaj tako kratko definicijo, kaj depresija je, je neuspeh v lastnih očeh. Okay? Se pravi, odnos do sebe. Kaj je vzgorelost, jaz nisem ok. Odnos do sebe. Kaj je stiska? Celotna eksistenčna situacija, ne, do mojih se izmogljivosti in ne zmorem, zato sem v stiski. A ne? Okay? Se pravi, ne delam tega, kar bi moral, ne zmorem tega, kar bi moral. Ne? Okay? In to v bistvu pravzaprav gre za čisto isti koren, gre, se pravi, odnos, kako jaz v bistvu, ne, pozicioniram sebe kot neko vrednost organizma v odnosu do okolja in do problemskih situacij in zato, ne, kako vidim sebe in tako dalje. Ne? In, a vidijo oni bolj realno, po tvojem mišljenju, svet in sebe in odnos, kot ljudje, ki niso depresivni, ne? Ker ja. Mislim, da imajo več IQ-ja, se nekako korelira z depresijo, ne? Da, zvari, če greva samo, ne vem, dimenzijo, če greva gledati dimenzijo optimizma, pesimizma, ne? Se pravi, to lahko malce se poveževa tudi z tem, ker so prej malo to zgodbo v preteklosti povezala. Ne? Se pravi, če da eksperimenti, ki so jih delali na te dimenziji, so recimo so dali študentom 40 nalog in so jim dali potem po nekem času nazaj rezultate in so rekli, aha, 20... tvojih je bilo 20 pravilnih odgovor, 20 napačnih. Ne? Okay? In potem so jih čez en mesec vprašali, kakšen rezultat so dosegli. Ne? So tudi to bilo nekaj, kar je bilo tako zraven. Sprav pesimizem, optimizem. Ja, in zdaj testirali so optimisti, pesimisti in so rekli, kak je bil tvoj rezultat, a ne? Pred enim mesecem. Ne? In optimisti govorijo, da so imeli 28 pravilnih odgovorov in 12 napačnih. Ne? Okay. Ne? Sprav je strahovito popačenje lastne zgodovine v pozitivno smer. Ne? Tisto, kaj je zanimivo, da tudi pesimisti so pa odgovorili, da so imeli 21 pravilnih in 19 napačnih. Okay? Se pravi, ali so bili bližje resnici, da, okay? To je ustanovitelj Intela rekel, da več na dolgi rok preživijo samo paranoični, ne? Zato, ker se ne zaštrikajo. Ne? Ja, ja, ja. Okay? Zanimivo je, da tudi pesimisti, negativni, pravzaprav imajo popačenje lastne zgodovine v pozitivno smer. Da to ni negativno. Okay? Okay? Se pravi, da v osnovi optimisti odnesejo bolje v sodobnem svetu, vendar ne pri vsem. Ne?
In zdaj ta del je zelo pomemben, se pravi tudi od teritorija delovanja. Ti preveč en... optimističnega kontrolora letena ne bi imel. No, vse to sem okay. hotel vprašati, kaj je pa pač posledica negativna prevelkega optimizma? Ne? Ker ti imaš en test, če, en test si razvil, ki ga svojim klientom daješ za rešiti, ne? Če se ne motim. Mislim, nisem jaz se razvijal. Izvedba je malce drugačna, kot je drugače pa razvijal ga je Penn, Oxford, jaz ga uporabljam, pa pač si ga malce ga zmoderiram. Kako se reče temu testu? ISQ, to je v bistvu iz pozitivne psihologije. Test, a se tam to testira, optimizem, pesimizem? Tam se testira to, ja. Sem, da izvedbe, ki so zlasti iz prva je framing, prve dve dimenzije, tretja dimenzija je pa dimenzija poosebljanja, samo ukrivljanja, ki ga oni malce drugače razlaga, jaz ga velik iz transakcijske analize, iz drugih pristopov, tako da si potem neke stvari seveda naredim tako, kakor mi je, ker ga uporabljam ne za testiranje, uporabljam ga kot pripomoček, transformacijski pripomoček, da nekako pomagam, zato da uvidi in da morda kakšne stvari še bolj natančno spozicioniramo pa... A če bi mi dva ta test polinkala spodi v oddaji, a misliš, da bi bilo to uporabno, da ljudje sami rešijo, pa če ga zdaj le malo razčlenva, ali ne priporočaš tega? V osnovi ne. Ne? Okay. Zdaj, to je tako, kot da rečeš, je smiselno, da se grem testirati na fakulteto za šport. Le, da dava link. Odvisno, enkrat je. Če ne misliš nič delati, je brez veze, da greš. Ne, pa vsak želi na sebi delati, ne? Verjetno. Ne. Ne? Ne, ne. En bi prav rekel, nočem biti boljši. Nočem bolje živeti. Vsi želimo biti boljši, samo ne želimo delati. Delo je napor, ne? Okay, vsaka sprememba terja. Greva te tri stvari razčleniti. Kaj je razlika med tem, da želiš neki, ali pa da znaš neki, da zmoreš? Dajva tako, dajva... To časih malo na leadership treningih sprovociram ne, tudi kakve tvoje kolege, ne, en izmed tvojih kolegov je bil en, ki je dostal. Ja, se pravi, ta, recimo raven znanja preverjamo s čem? Z nekim vprašanjem vsebino. Ne, in moja taka običajna, taka preprosta intervencija je, kaj to je, ne, se pravi, imamo liderje, imamo vodje in rečemo redo, ne, super, da ste, kdo prijema plačo za to, a ne, super, a ne. Kdo to ve, kaj voden je? Ne, in tukaj se že malo ostavlja, kaj za ti mene osnove sprašuješ. A ne. Vemo iz specialnih enot, iz kirurških ekip, iz letalskih posadk in tako dalje, da največje napake se zgodijo na osnovah. Ne, najbolj znan trener v NFL-u je vsak trening začel, tako je, to je žoga. Ne? Okay. Zakaj? Zato, ko ljudje imamo neko potrebo potem, da bi še kar nekaj več, pa nekaj boljšega, pa nekaj drugačnega in tako dalje. Osnov se pa ne držimo in uspeh pravzaprav je konsistentno ponavljanje osnov. Ne? In v treningu se tega držimo, v izobraževanju ne. Ko se ti nekam prijavi, želiš slišati nekaj novega, kaj bo nekaj drugače povedal in če to zdaj v skladu z tvojim vrednostnim sistemom, vrednotenjem te informacije, ti ful zadovoljno rečeš bravo. Ne? Ok, v resnici rečeš, jaz sem dobro, rečeš, da je bil dober. Ne? Kak ti pa nekdo mal daje neke informacije, ki niso v skladu z tvojim prepričanjem, pa to mal je čudno. Ni entertaining več. Ne? Ni entertaining, tako. Izobraževanje je content entertainment. Ja, doskrat grejo na te tako, seminarje, zato da se mal to, da zabavajo. Se, ne? Da, ja. Okay. In zdaj se pravi, tako preprosto vprašanje je, če veš, kaj to vodenje je. Ne? Se pravi, če si vodja, moraš, ne, če te nekdo ponoči pokliče, moraš vedeti osnovne stvari. Ne? In tukaj se že običajno ostavi. Mal, pa se še najde, kdo to mal kaj steoretizira. In potem moje naslednje vprašanje običajno je, ok, pridi gor pa pokaži. Ok, ne? Tukaj se pa vsi ustavi. Ne povej, reči, pokaži. Pokaži. Ja. Ne? Zdaj, to je ne, banalzično, to je brez veze, ne? In grejo kam v pojasnevanje lastne zgodovine, da so oni dobri, okay? V resnici je zelo preprosto. Ne? Če jaz rečem, aha, znaš speč palačinko? Ja. Ja, znaš recept, poveš, ok, povej recept, pa, ok, ne znam, tako moram prebrati, ok, ne, prebereš. In se rečem, kaj, pokaži. Ne, punce, ki si dvoro je rekla, ne, znaš, govoril si velik, zdaj pa da pokaži. Yeah. Okay. In tukaj se običajno ostavi. Na kaj pravzaprav nakazujem je na pomankanje identificiranih in treniranih veščin. Veščino se da vedno demonstrirati.
Okay? Ne znam jo demonstrirati zaradi tega, ker nisem dobro definicije postavil, ne razumem čist dobro in nisem treniral ključnih vedenskih oblik, ki rezultira. Ne? In ko postavi v neko drugo serijo, ne, se pravi, malce zamenjava perspektivo in reče vam high performance, da vas si predstavlja to vse skupaj kot neko košarkarsko igrišče. Zdaj je pač to vsi zelo intenzivno spremljamo zaradi Luka. Ne. Ne, in si predstavljamo dvorano. Okay, se pravi, v tej dvorani ali pa za televizijo in tako dalje je cel kup, na podaljšku dvorane, cel kup ljudi, ki vedo več v košarki kot ve Dončić, je tako? Mm-hmm. Je tako? Vse da, kauč okay. Trenerji. Da, je, ne, dejansko tudi strokovnjaki, se pravi novinari v Ameriki, veliko teh, ki se stavnicami ukvarjajo na povedovanje in tako dalje, to znajo, ne, vejo za vse tekme naprej, nazaj, verjetnosti, ne, skratka ni da ni. Ne. Tudi trenerji, profesori športa in tako dalje. Ne. Ta dvorana je polna ljudi, ki vedo več kot tisti, ki performajo. Okay, ne. Zdaj, ne, obstajajo tudi upokojeni športi, ki ima tudi boljše veščine. Ne. Novicki ima v klasični kadrovski politiki rečemo, aha, da se pravi tri stvari preverimo, znanje, veščine in naravnanost, attitude. A ne? In ta attitude je ful pomemben, a ne? Zato da imamo zavzete ljudi in tako dalje. Okay? Čist, nekaj v tej formuli ti ne stoji. A ne? Če postaviš neko drugo serijo in preveriš, kako to je, in se pravi, obstajajo ljudje, ki bistveno več znajo ali pa znajo več kot tisti, ki performajo. Ne? Obstajajo tudi ljudje, ne vem, cimerotična in kao olimpi še vedno daleč ne boljši dribler. Ne? Ja, ja. Okay. Ali pa Novicki ima boljši izmed pamet, kot ima Dončić. Tudi veščine osnovne ima bolje, tudi verjetno izkušnje kombinacijske ima tudi boljše. Ne? Okay? Pa ne igra. Okay, ne performa. Okay? Se pravi, tretja stvar je se pravi, tudi naravnanost, attitude. Okay, je tako, ne? Kdo ima najboljši attitude na košarkarski dvorani ali pa na nogometnem stadionu? Trener. Navijaške skupine. Ah, ja, najbolj okay. Passionate. Ne, ne, ja. Ok, verjamejo v terora in tako dalje. Pa najbolj si želijo. Najbolj si želijo in terora. Ne? Bolj kot športniki. Ja, ne? Ja, ja. Okay, se pravi, ne igrajo, ne tisti, ki največ znajo, ne tisti, ki, ne, ki največ vedo, ne tisti, ki največ znajo, ne tisti, ki imajo najboljši attitude. Igra kdo? Tisti, ki zmore. To, kar najbolje zmore, to, kar ve, zna in ima. Okay. In ta del je ful spregledan v delenem okolju. Ne? Ko greš v kako starejše podjetje, ne? Imaš cel kup znalcev ne? Z vrhunskimi ne? In imajo seveda vektorizirano motivacijo kontra, zakaj se tukaj ne zmorejo več. Ker ko rečemo, aha, ok, zdaj imamo pa nov projekt, delali bomo to in to in to in to, on preračuna v breme in ve, da to ne zmore. In zdaj seveda intelekt obrne v kaj, eh, to je brez veze, to smo že probali, tega ne bomo, ne? Jaz tega ne bi, in okay, rezultat pada. Ne? In ta del, se pravi, zmogljivosti kot take, ne? Je recimo v delanem okolju pa sila spregledana. Ne? In zdaj, ko rešujemo neke probleme v okolju, moramo seveda nekaj znati, je to vedenje o neki stvari seveda nek zelo pomembno, znanje, ja. Je to vstopen pogoj knowledge, ne, tudi veščine, ki jih lahko natreniram, kako se te problem rešuje, tudi naravnanost, ki pa je, je pogosto pogojena pravzaprav z zmogljivostjo. Uh-huh. A ne, zavzetost. A ne, se pravi, če greš zdaj, če greva za en maraton teč, do katerega kilometra bova zavzeta. Uh-huh. Nekje se bo nehala. Ja, lahko ga prelaufava, ampak nekje ne veva, se bo nehala. Do tistega, ko zmoreva. Lahko da zmoreva do konca, ne? Tempo 3 minute pa pol ali pa 4 minute na kilometer, ne? Lahko pa da bo padla po 500 metrih dol. Kaj pa vedeti o tem, koliko zmoreš? Ja. Kaj pa lahko o tem rečeva? Ker recimo jaz, če zelo verjavam, spet sva pri placebo, ne? Da zmorem teči maraton. Ja. A mi to kaj pomaga? Ne. Ne. To je, Kaj te Navy Sealsi, ne, oni vem, da imajo neko tako mentaliteto, da ti v bistvu lahko zdržiš 150% več, kot misliš, da lahko zdržiš. Ne. Bolečinski pragi, to ne vem. Aha, okay. Okay, ni, ja, to, ta, vera, samo, vera je ne
Običajno, sve, tukaj, kaj me zdaj ti pravzaprav sprašuješ, je kauzalnost. O veri. Da, ampak me sprašuješ o kauzalnosti. Ali vera pomaga pri rezultatu. Ja. Običajno v protestantskih pristopih korelira. Ni pa kauzalno povezana. Okay? Se pravi, če jaz, da malo, če jaz verjamem, da bom zadel prosti med, okay, to ne spremeni rezultata. Ka pa laufanje je pa malo drugačna disciplina kot metanje na koš, ne? Ker rabiš ta will power. Ne? Ja. In če verjamaš ti, da samo 10 km lahko pretečeš, boš že pri petem malo začel obupavati mentalno. Ja, ja in ne. Ne zelo težko pozicionirama. Se pravi, tukaj bi mogli mal globi iti, kaj vera pravzaprav pomeni. Lahko ocenitev, ne, ja. Da jaz kot organizem zmorem nekaj imam napisan, glede vere. Vera je bergla za duhovne invalide, ampak to nisi mislil v tem kontekstu. Ali si mislil Ne, to je to je taka ekstremna predpostavka, ki je seveda zelo dražeča in je v bistvu jo zagovarja v bistvu čisti ateisti. Zdaj, jaz sem na nek način moja nulta točka pravzaprav je, da ima vsak pravico si razlagati svoj, ko si strukturira svoj svet mentalni na kakršen koli način, ki njemu čim bolje služi. Se pravi, pojasnitev realnosti. Pa da ne škodi ostalim. Tako, ki njemu čim bolj koristi in da ne škodi ostalima. Ne? In to pravilo je v bistvu kot radikalno nasprotje temu, da da potrebujemo vero. Okay? In jo, ljudje jo potrebujejo in pogosto jo, to tudi rezultira. Zelo rad imam pravzaprav tudi verne ljudi. Okay? In je ta v bistvu zelo taka radikalna intervencija, za katero v bistvu postavim kot hipotezo in rečem, aha, kaj pa, če je to res? Zdaj, seveda kot nagibajoč se v ateizem, pa v znanstveni način mišljenja v te kategoriji, ampak zelo spoštljivo. Ne? Sicer zato, da zmobiliziram na drugi strani energijo, potem kaj dajem, ne? Tako perspektivo in to je običajno bolj med nami, rečem. Aha, okay. Zato, da ljudje rečejo, ne? Okay, ja, ja, ja. Ne? Da se začnejo boriti za svojo resnico, ker ne vemo čisto dobro. Ne? Okay? Zdaj, tukaj je bilo sicer mišljeno bolj iz vidika pozitivne psihologije, ne, ker ta vera v, ne, ker štartamo z vero. To, že kar nekaj časa nazaj, no, kar sem to študiral, to pravzaprav ni, če prvi tako upozori, mislim, tam 22-23 paragraf v jutranji zari je reči, ne, da, protestantska logika, da prvo treba verjeti in potem rezultat že sledi, ne more iti, ne, ker je ta, ne more ta vera predhoditi strahovito kompleksnemu, ne, ko viš, da neko dejanje izvršeno, okay, ne, in zdaj, ko ti to greš vse razčlenjevati, kaj vse je potrebno za to, da ne sam kozarec predstaviš, ne, to se tiski razvijajo robote, ja, okay, vejo, okay, ne, in tukaj noter vsaka celica predeluje milijon informacij vsako sekundo, ne, tipa v bistvu to, ker mili z nekim odnosom do sebe, pravzaprav in do okolja, in ne more to predhoditi, ne more vera predhoditi temu dejanju. Ne? Zato je on v bistvu pozival to trening, oziroma vadba, še enkrat vadba in ne, prava vera se bo že oblikovala okoli prepričanje, s tem, da prepričanje je že izdelana zgodba. Ne? Sve, najnevarnejše mišljenju je prepričanje. Prepričanje pomeni stop mišljenje. Okay, ja. Dobro. No in tako da ko koreliramo v bistvu ta vera v resnici, ko gremo tako, če gremo bolj na stran od placeba kot fiziološkega odziva, gremo pogledati, ne vem, vrhunske tekmovalce, a ne, kak je bias. Kaj je rekel, ne vem, Marcel Hirscher, ko je v Kranjski Gori zmagal, ko je bilo največ zmag v eni sezoni.
Da je verjel. Ne. A ja, da ne. Surreal. To je neverjetno. Okay. To sploh ni nezanimljivo. Kaj dosti to te zgodbe, ne? Pazi to, pazi to. Vizualizacija. Vizualizacija. Pazi to, ko ti vprašaš športnika tisti trenutek, ko doseže rezultat in reče si verjel, poglej te intervjuje, ne vejo, kaj naj odgovorijo. Nimajo pojma. Vse s tem niso ukvarjali. Mm. Okay? Ne? Z investicijo, energije, v lasno. Mm-hmm. Okay? Ne? Vrhunski performans terja, ne? Investicijo energije, mi rečemo v alo adaptacijo, v spremembo okolja, v, okay? In vsako ukvarjanje samim sabo pomeni izgubo energije v proces reševanja problemov. A ne? Okay? Ne vem, kaj je bila, kaj je na, smučarka. Ti namaze? Ne, ne, zdaj, smučkačica. Ne spremljam športa, skoraj jaz ne bom ta pravil. Ja, jaz pa skoraj imam z imeni. Spravo neka naša prebe. Slovenka. No, smukačica, Ilka Šuhec. Okay, ne? Če bi mi kdo povedal pred sezono, da bom zmagala, trr, bi rekla, ti si nor. Ne? Štarci reče še eno bolj grdo besedo. Ja, ja, ja. Okay. Okay. Sorry, aj, verjela, se lahko reče. Ja, verjela, ja, ni verjela, da bo rezultat. Ne? Zelo dobro je pa mapirala stanje organizma skozi trening in je ne, kvalitetno ocenjevala, da lahko. Aha, okay. Okay. Kaj pa zgodbe? Zdaj, to ni pravzaprav vera. Pojasnjujemo kot vero, ni pa vera. Jaz točno vem, ne, skozi serijo obremenitev, koliko lahko. Ne? In pravzaprav ne vera je tista, ki lahko pripelje pravzaprav do istega rezultata kot vera. Ne? Se pravi, si delal v trebušnjake, v športno-zgojni karton. Uh-huh. Ne? Eno minuta, koliko si jih naredil. Ja, ful, 80, ne vem. Ja, kak je bolelo. Ja, ne? Okay. Ja. Jaz sem enkrat rekel, aha, ok, dajmo pogledati, ne? Kaj pa če? Ne? Sve, to je neka stopna bolečine. Uh-huh. A se ta bolečina zvezno spreminja z številom ponovitev? Uh-huh. Ne? In se ne bom ostavil pri eni minuti, pa pri 780, tam nekje. Ne? Okay. In si jih naredil 1000. Uh-huh. Okay, ne? A je bila stopna bolečina, se povečala, pri moških pač to boli premoženje, zelo, kaj če si kdaj delo. Ja. Tisočih nisem nikoli naredil. Okay, v eni seriji. Ne? Bak, ne zaradi tega, ker bi jaz verjel, da jih lahko. Ampak si preizkusil. Ampak v dvom v ne vera, temveč dvom je rezultiral. Ok, razumeš? In zdaj to, ne? Zdaj... Spravo, iz pesimizma si malo se potisnil v optimizem, ne? Mislim, ne vem, niti ne optimizem, ampak ne. Nisi bil pesimističen. Sploh se nisem ukvarjal sabo. Ok, ja, ja. A se zdaj jaz dovolj dober, jaz verjamem v sebe, da jih lahko naredim 1000. Noben jih ni naredil okoli mene, verjetno so tudi bili boljši. Dvom me je prav zaprpeljal. Ne? In zdaj, ko ti mene sprašuješ o veri, ti moram skozi perspektivo vere razlagati. Ne morem. Kaj jaz se lahko razložim, tako kot ne morem posamezne oblike religij skozi eno religijo razlagati. Ne? Tukaj, to je konsistentna zgodba, je psihologična. Okay, moramo malo ven stopiti, pa iz druge perspektive pogledati. Ne? In pravzaprav dvom lahko otvori isti rezultat kot vera. Ne? Okay, in na koš ni nujno, da mečem jaz, da verjamem, da bom zadel, okay? Ker tam se že ukvarjam s občutkom lastne vrednosti, jaz investiram vase. Ne? Jaz mislim, da sem dovolj dober za to, da. Verjamem, da. Okay? Ne? In da bojo ne vem kaj. Ne? Okay? Jaz vržem z namenom, da bom zadev s čisti namen in kontroliram skozi cel izmed kvalitetne občutke, dokler jih lahko. Ne? Okay? In vedno z namenom, čas jih gre, čas jih ne gre. Ne? Kako pa razlagaš te zgodbe, recimo, kaj doskrat pridejo sploh športne zgodbe za nazaj, ne? Za nazaj Jordan, pa ja. Jordan, LeBron, to je bila vizualizacija celo življenje, ko je bil To pa prihaja za nazaj. Za nazaj, ne? Okay. Okay. To pa ta del, ki se nekaj zgodbe. Ustvarjene zgodbe. Uh-huh. Okay, ko ti, ne vem, Petra Prevca, ko je zmagoval, vprašaš, si verjel vas, on ne ve, kaj mu ti sploh govoriš, on se s tem ni ukvarjal, on se ukvarjal z kalibracijo lastnih občutkov skozi letenje, bolj se ukvarja z sabo, bolj zgubla kontrolo gibanja, gre, tako, ne? Okay? In v samem performansu, drugo je potem vmes, ki ti malo pade dol, pa, ne? Okay?
In ni nujno pravzaprav, ne, da, da in, ko imamo mi te formule, ko izgrajujemo, je to, ne, ko dava, ne vem, odločitveno drevo, je lahko nekdo uspešen tudi zaradi tega, kar je verjel vase, še bolj verjetno je, ker ne vemo, kaka je korelacija, kaka je kauzalnost, je kljub temu, da je. Okay? Jaz se bolje počutim, okay? Tudi brez tega bi bil čist isti ali pa bo celo boljši rezultat. Ne? To, in pol stvari zgodbo. Pa, pravzaprav pozitivna psihologija penje, njihova trditev je, da recimo ponavljanje pozitivne avtosugesti, kar smo mi učili, smo se še učili autogene treninge in podobno, ne? Da pozitivna avtosugestija pravzaprav v taki obliki, kot se v večini primerov tudi pojavlja, ne vpliva na rezultat ali škodljivo vpliva na rezultat. Kakšno je pa pol tvoje mnenje glede te pop psihologije, pa self-developmenta, pa ok, tukaj lahko greva tudi na to The Secret področje, ne? Ker je v bistvu neka ta manifestacija stvari. Ne? Če vsega ne morem povedati, ker nekaj tih so avtorjev zasebno poznam. Ne? Aha, okay. Približno vem, kakšno je njihovo življenje, vprašanje, zakaj The Secret se ne pomaga, zmorejo. Zakaj ne pomaga njima. Ne? Ja. Sprav ta zadnji del se... Ne, ni panike. Ja. Se pravi, to je ta potreba, kako pravi tale, pa tudi Kahneman. Se pravi, to potreba, da je svet smiseln, temelji na neverjetni sposobnosti človeka, da zanemarja svojo nevednost. Ne? Okay? Filtrira se prav. Tako. Ne? In potreba po... to pravzaprav je, so nove teorije upanja. Se pravi, oni nadomeščajo religijo. Ne? Zdaj, to nam na nek način bolj odgovarja, zaradi tega, ker so te institucije religije bile včasih iz naše današnje perspektive, ne? zelo neugodne ali pa zelo slabo vplivale na v enem obdobju zgodovine človeštva, ne? Inkvizicija in podobno ne želiš. Ne? Medtem, ker sama vsebina, če greš brat religiozne tekste, so to vrhunski teksti. Ja, ne? Velja za vse, za krščanstvo, za muslimanstvo in tako dalje. Če te samo vsebina zanima. Ne? Spravo neki arhetipi so tako, metafore, ja, zgodbe, ja, psihološke. Ja. Zelo poučno in je smiselno to tudi študirati. Ne? Zdaj, tisto, kar se potrebo potem verjetijo, je pa nadomešča v bistvu New Age psihologija, ne? Se pravi, da je, če jaz verjamem, da nekaj bo. Ne? Okay? In zdaj pač to lahko seveda preverjeva na različne, če dava zopet košarkarsko prispodobo uporabljati, se pravi, če jaz verjamem, ne, se pravi, postavim svojo neko željo, verjamem, da bo se to dejansko verjamem, ne, to je problem pravzaprav, tudi se v psihologiji tako razlaga, da če imam potrebo potem, da verjamem, potem se pravi, en del dvomi. Ne, in zdaj imam jaz v bistvu sprostalen kaj notranji konflikt, okay? In ta notranji konflikt konzumira neko količino moje energije, ki bi jo lahko investiral v obnašanje in delo rezultata. Ne? Torej, ko je že rekel Marx, človek ni to, kar misli, da je temveč to, kar producira. Ne? Se pravi, ta zonalni del, ne? Ti lahko misliš karkoli, da si to, kar si ti danes naredil, kako se obnašaš do mene ali pa kaj si, ne? Kako spremembo, kako dodano vrednost si ustvaril, to si ti. Ne? Ni samo tudi Tesla in podobni so imeli v bistvu take imperativne izjave. Dobro, in zdaj se verja, ta novodobna psihologija v bistvu temelji ravno to vrzel, da jaz moram verjeti vase, ker je dvom nesprejemljiv. Ne? In v bistvu, kaj je ta odgovornost, ne odgovornost, ampak na nek način vzročno posledično linijo predstavim iz lokusa kontrole, iz tega, kar lahko jaz kontroliram na nek zonani svet. Se pravi, jaz lahko kontroliram lastno željo, postavitev verjetje, ne morem pa kontrolirati iz spleta. Vendar ne, računam na nekaj drugega, da bo ali bog, ali narava, ali ne vem, neki drugi kontingenčni pogoji bojo ustvarili moje rezultata. Ne? Okay? Zdaj, v sami performance psihologiji rečemo, da je upanje želje neuspešnih.
Okay, upanje pomeni kdaj, kdaj je adekvatno, se pravi nič v, pravzaprav v psihologiji in v fiziologiji ni absolutno dobro in absolutno slabega. Vsaka stvar, ki se pojavi v življenju, ima neko koristno funkcijo, vprašanje pa je adekvatna. Ne? Pravi, upanje služi kdaj, takrat, ko jaz nijem, mi rečemo, lahko nijem kontrole nad situacijo. Ne? Sprej, če grem na operacijo, aneurizme, okay, so, ne? Jaz samo upam, da bo... ker ne morem nič spremeniti dodatno, ne, da, se bo, da bo operacija uspela. Ne. Okay, ne, a je to na desetinke, stotinke milimetrov dobro zarezal moj kirurg ali ni, ne, ker to je sila komplicirana operacija. Ne. Zdaj, seveda, tukaj lahko jaz samo upam, zakaj? Zato, ker nimam vpliva. Okay? Zdaj pa, kaj sodobni svet je prepeljal, je pa, da jaz začnem upati, če takrat, ko lahko imam vpliv. Okay? Ne, se pravi, jaz začnem nekaj, kar bi lahko delal, jaz upam, da se bo nekaj naredilo, kar bi lahko tudi jaz naredil. Ne? Jaz, ne, dama upa, da bo se mož spolno, da imata ali pa fant, dama obletnico in da bo jo povabil na, ne vem, na večerjo ali pa žopek prinesel. Upa. Ne? Okay? Če, ne? In zdaj ta, običajno so te malce bolj nesrečne. Ne? Okay? Ker tista, ki želi, reče, ete star, a ti veš, ne? O, a, ja, ja, res, res. Ne? Okay? Se pravi, vpliva v te realnosti, ne upa, želi, da greš ta jutri, ne? A sam mi želi, da ti povabiš. Ne? Zato te opozori in reče, aha, ok, so res, ne? Ja, ja, vem, ja, žujem, ko bi rezerviral. Okay. Spravo nekaj je naredila. Nekaj naredi, se pravi, ta, vpliva na tisto. Ne? In zdaj, če greva recimo na metanje ne? V koš, si, kdaj metal na koš? Ja. Vsi ajde, športno, v osnovni šport, si mal košarko igrali. Zdaj, ko ti vržeš na koš in upaš, okay, prenašaš kaj? Rezultat na neke druge stvari. Ne? Okay, časi smo rekli, ki smo košarko igrali, da mečemo iz obupa. Ne? Z upanjem, da bomo zadeli. Ne? Iz sredine, no, to, recimo. Iz sredine, ne? To je v resnici iz obupa. Ja, ja, ja. Okay. Ne? Ne? Če ti v bistvu imaš željo ne? In namen za te, ti v bistvu kontroliraš gibanje v svoje občutke in do točke, na katero imaš vpliv. Do tist trenutka, ko zapusti ne? Žoga roko, okay. Odtle naprej je pa upanje. Okay? Nekak si pa ti tukaj že začel upati, si pa zgubil občutek in je rezultat slabši. Okay? Seveda, teorije upanja seveda imajo, zapolnjujejo vrzel, da usmislimo nek prostor, na katerega mi nimamo vpliva, niti ga ne razumemo. Ne? Znanost prispeva k določeni stopni razumevanja, religija pa izdelavi zgod, kar ne razumemo, postavimo neko višjo avtoriteto Boga ali karkoli, ne? In mi je lažje z temi živeti. Ne? Okay, in zato rečemo, da je ta upanje v resnici želje neuspešnih in če greš pogledati večina ljudi, ki ima to potrebo, je tisti, ki so v neki, ne bom rekel, deprivilegirani poziciji v družbi, vendar večji del te psihologije se je razvil v MLM-ih. Ne? MLM se pa nekako zajema večji del, ne govorim za vse, večji del ljudi, ki se morda na neki drugi področji niso uspeli afirmirati. Ne? In zlasti funkcionira to v sami branži. Ne? Se to so samo uječitveni principi in služi ravno nameno samo uječitve. Ne? In je v bistvu taka novodobna religija. Ne? In zdaj seveda, ne, teorija je, da njihova, da če ti želiš, da ti bo uspelo, kar se bo, ne vem, vesolje postavilo v vrsto zbor skladu za tvojo željo, lahko pa ugotovimo kaj, da neko Dončić vrže ali pa Dragić na koš, pa če si 2 milijona Slovencov strašno želi ne, in predstavlja in meditira na to temo, da bo žoga šla v koš, ne, realnost, bo če naredimo kinematično analizo leta žoge, bomo ugotovili, kaj se je spremenilo, popolnoma nič. Okay. Torej, ne gre za, ne, ker mi v bistvu mislimo, da z našim mišljenjem vplivamo na realnost na tak način. Ne, mi vplivamo na realnost, na okolje samo z našim vedenjem, ne z mišljenjem. Zdaj pa je vprašanje za milijon dolarjev, ali je lahko to vedenje svobodno? Zato, ker recimo,
jaz ne bom samo razmišljal o tem, ampak bom nekaj naredil in bom zaradi tega uspešen. Ne? Prva stvar, ne veva, je to vedenje svobodno, zaradi tega, ker ne veva, kje je štartna pozicija. To je že ta, ko so že prej rekla, ta štartna pozicija je morda že nekdo usilo v mojem vrednostnem sistemu. Že moj vrednostni sistem, ne vem, a je svobodna odločitev, ali ne? Nas je to. Ja, okay. Svoboda se ne postavlja tukaj v ta prostor, v tem kontekstu mentalen, temveč se svoboda postavlja nevrološko samo v zadržanju. Zadržanju neke akcije. Ja. Da tam obstaja svoboda. Mhm. Okay, se pravi, ti ko meni nekaj vprašaš, se pravi, meni nastane nek potencial. A ne? Uh-huh. Okay? In zato je ekscitacija. Če pogledava hormonski del, obstaja zelo preprosto ekscitacija in inhibicija. Uh-huh. Okay? In zato, ko ti postaješ neko vprašanje, to zame za organizem pomeni. To je v bistvu z vsemi potencijali odzadi z milijoni in milijardami biokemičnih reakcij odreagiram a ne? Uh-huh. In spostavim potencial, da odgovorim. Uh-huh. Okay? In zdaj, to je bilo že izvršeno. Uh-huh. In tukaj nijem svobodne volje. Uh-huh. V izgovoru, se pravi, v nadaljevanju, to ni svobodna volja. Svobodna prej volja je lahko samo inhibicija. Uh-huh. Da iz tega ne povem. Okay, se pravi, meni nastane nek potencial uh-huh. in ga lahko ta potencial, če rečeva preprosto, odločitven potencial pa izvršilni potencial, prej nekaj do izvršitvenega potencijala, jaz lahko inhibiram. Lahko inhibiraš. Ja. Če imaš dovolj moči, da to inhibiraš, če te ne prevlada. Pa, zdaj pa nisi da, si pa zbral. Najstniki imajo s tem non-stop problema. Ne? Recimo pa mi ljudje nasplošno. Ja, vemo vse, kaj je prav, vendar ne zmoremo. Ne? Tako. Okay, kaj ne zmoremo a smo mi krivi, da ne zmoremo takrat inhibirati? Ne? Nismo krivi, smo odgovorni. Odgovorni ja, ampak ja. Nismo pa si zbrali tega, se pravi, ne more biti tudi svobodne volje v tej inhibiciji. Tukaj v bistvu pravzaprav imaš teorijo kazenskega prava. Uh-huh. Ne, okay, se pravi, z vsemi nevrološkimi boleznimi in tako dalje, ne, če uh-huh. rečeš, kako se da vplivati pravzaprav na celotno funkcioniranje organizma, nek virus, recimo stekline, ograbi celoten organizem, uh-huh. a ne, da postane agresiven, da se širi in reproducira naprej. Se ta case je bil, ta prav case, ja. Ko je imel množični morilc, ker je, ja. Ker je pobil 20 ljudi z snajperjem, ja. Je prosil, da preden ga usmrtijo, ja. Preden mu dajo injekcijo, da naj prosim pregledajo njegove da, možgane, ko bo umrl. Velik takih je. In je imel tumor, ja. Ki je pritiskal na ta center za agresijo, je bila to amigdala, ne vem točno. In v bistvu so dejansko ugotovili, da je imel te napade jeze pa agresije zaradi tega tumorja. Ne? Torej, on je bil žrtev svojega tumorja. Ne? Ja. Zdaj pa mi rečemo v kazenskem pravu, ne, on je imel svobodno voljo inhibirati to. Da, ampak ne vemo tega. Ne vemo. Ja, zato ampak mi imamo zato v kazenskem pravu obstaja sankcioniranje v zapor ali bolnica. Ja, ampak moj argument je, da imamo mi vsi te tumorje. Sam so mali, pa niso tumori. Da, vendar, če postaviva to hipotezo, potem pa lahko delava karkoli. Ne, mi dva bova delala, ne morava delati karkoli. Mi dva bova delala to, zapove. Kar se bo zgodilo. In ja. To je bilo determiniran ob velikem poku na začetku vesolja. Ko se atomi začeli kreirati in potem kaos. Potem morava celotno odgovornost zbrisati. Odgovornost ne. Pazi to, tukaj krivdo pa ja. Krivdo absolutno, okay, aha, zaradi okay. tega, ker je performance psihologije, to je adaptivno čustvo, se pravi, se ukvarjam sabo, v performance pa, ko se ukvarjam sabo, uh-huh. ko si jaz zavezujem vezalke, mi drugi zabija gole. Uh-huh. okay. Rabim v bistvu nekaj časa, da spostavljam nazaj funkcijo organizma, zato da lahko delamo aloadaptivne investicije. Ja, tukaj okay, ne bova, verjetno ne bova prišla do konca, ampak tukaj mislim, da je ta del, da je naravni, to, kar se mi dva pogovarjava, je pravzaprav vprašanje 0,2 sekunde. Okay. Se pravi, zakaj to? Jaz se ne zavedam, se pravi, zgrajeni smo tako, da se ne zavedamo motoričnih procesov. Ne zavedam se. Se pravi, vsake dejanje, ki ga naredim, se ne zavedam motoričnih procesov, odločitve in tako dalje, se ne zavedam. Kaj se zavedam? Senzornih procesov.
kako pozicije telesa in tako dalje, to je tisto, kar prije nazaj. Okay? Zato je tako komplicirano igrati recimo golf, ker je sekvenca gibanja prehitra, da bi jaz lahko skozi proces gibanja kontroliral da bi razmišljal udarec, zraven, da bi popravljal vmesa. Ne? Ker je preden jaz dobim podatek, sem ga že udaril. Ne? Okay? Tudi pri tenisu. Moram predvidevati neke situacije v gibalni schemi, da okay? Dobro, ne morem kontrolirati potem. Šele, ko je izvršeno, lahko kontroliram. Okay? In zdaj tukaj se pravzaprav svobodna volja vzpostavi. Ko je izvršeno? Ne v dejanju, v zamiku. In zdaj bi vprašanje, kdaj mi dva postavljava to vprašanje. Postavljava čisto v organizmu v smislu tega, tukaj je nimam. Vendar imam skozi senzoren proces, pa imam odgovornost. Ker, ne, ko jaz tebe udarim, pa vidim, da te boli, ker ko sem te udaril, še ne vem. Spravi, v fizičnem nasilju, to pri otrocih je ful zanimivo, vendar tudi, če sva midva, ravno ta zamik povzroči eno zanimivo stvar, to je, da recimo, če dava roke skupaj, ne, pa dava tako, pa vmes dava tenziometer in zdaj ti pritisni dol, jaz moram pa oceniti točno natančno, koliko si ti pritisnil in moram z isto silo tukaj ne, okay, in ti ponoviti, okay, in dava tenziometer, bo dobila kaj? Ne bo isto, ne? Eskalacijo sile. A ne? Sprej, vedno podcenjujemo izvršeno silo in precenjujemo od drugega izvršeno silo. Okay? Ne? Zakaj zaradi je? Ker to ni zvezen sistem. Tukaj je zamik vmes. Ne? Organizem ni eno, ampak je dva. In je dva in eno, kakorkoli, če po daoizmu gre to razlagati. Okay? In se pravi, ta del mi dva premakneva iz tega samega akta, ne? Ker trojko otroke vprašaš, kdo je začel, bo odgovorili kaj. Ja, drug. Jaz, ne? Kdo je začel? Ja, kdo je začel pretep. Ali pa, ja, ne bo rekli jaz. Ja, nišče, ker ima občutek, da je drugi izvršil večjo silo nad mano, kot sem jo jaz. Jaz smo samo vrno. Ampak to, kar sem definicija, kdaj se je začel pretep, ne? Kdaj se je začel, ja. Kdo je, ne? On je to, on je to in to. Ne priješ do konca, ne? Okay? In zdaj, ne, če postavlja ta determinizem kot tak, da se vse začelo z velikim pokom, potem nimava nobenih popravkov več. Ja, ampak ni to smiselno. Mislim, popravki bi iz kje prišli, ne? Tudi iz velikega poka. Iz popravki iz senzornih procesov, ne iz motoričnih. Ja, ampak to je že vključeno noter v determinizmu, ne? Ta popravek je že vključen v determinizmu in je že vključen v velikem poku, ne? V osodi sva govorila. Ja. To je že vse vključen, ne moramo drugače narediti, ne? Tudi če jaz, ti mene zdaj prepričaš, da imamo svobodno voljo, ja, in jaz začnem drugače ravnati v svojem življenju, tudi okay, to je del tega, da jaz nisem, ja, okay, imel, jaz nisem imel zbere, da si me prepričal. Ja, če bi me prepričal, ne? Lahko da ja, se pravi, obstala bi neka diferencijacija in potem bi seveda morali kaj obravnavati vse enako. Ne razumemo, se pravi, v kazenskem pravu verjetno ja, sprašuješ, ja, ne? Če bi razumeli popolnoma organizem človeka, potem noben ne bi bil kaznovan. Bi jih gledali kot žrtve teh malih tumorjev, ne? In bi jim lahko pomagali namesto, da jih kaznujemo. Ne? Da, če spostavimo absolutni determinizem. Ne? Sem tudi vprašanje je zopet framinga. Kaj pa, če začetek ni veliki pok? Kaj pa, če je to cel kup pokanja, multivers? Ne? Ti imaš v kvantni mehaniki, imaš teorijo mnogih vesoli, ja, sam recimo, da unified field in tako dalje. Recimo, okay, da mi dva nimava dostopa do teh. In to je lahko samo en pok. Ne? Ja. In zdaj, kdo pomeni, da je to, da vse za tem pokom determinirano? No, ampak ja, če se na novo... Morda je pok bil determiniran. Tako? Pa, ali pa da ni bil determiniran, pa da bil pok del svobodne volje. Kaj pa, če je bok... Ja, ampak ne moje. Ja, okay. Pa predpostavljam, da ne tvoje. Okay, ne? Ja. Če sem Bog, se strinjam, ja, je svobodna volja. Sam, jaz govorim v tem nivoju ega. Nas, nismo bogovi. V fiziologiji, psihologiji se tem reče presežek učinka nad lastnimi vzroki. Mi skozi učinek lahko retroaktivno vplivamo na lastne vzroke. Okay? In to je ključna zanka, v katero vsadimo svobodno voljo. Jaz se pravi, te vzroke in učinek, morda ne, vendar skozi ta učinek lahko retroaktivno vpliva na lastne vzroke.
In okay. pol na nove vzroke. Posla, in na nove vzroke. Jasno, razumem, to je malo drugačna definicija svobodne volje, kot imam jaz. Ne? Ja, to se strinjam. To je v bistvu psihoanalitična, fiziološka. Tudi v pravo imamo podoben reči, proces retroaktivne samoutemelitve. Vzamva, jaz sem vojni veteran. Ne? Se pravi, mi smo izvršili kazenskem zakoniku Jugoslavije smo v bistvu v enem delu, ne govorim za ostali del, ker je to bilo zelo smart, vseeno narejeno, overall, ampak manevarska struktura, to v bistvu bil pravzaprav kaznivo dejanje državnega udara, če mi takrat, če to ne bi razšlo tako, kakor se je razšlo, bi verjetno končali taboliši na Golem otoku, ostali pa verjetno nekje, ok? In zdaj pazi to, mislim, mi smo po definiciji izvrševali kaznivo dejanje, ok? In ker je bila posledica kakšna? Tega kaznivega dejanja? Ja, osamosvojitev. Okay. Kaznivo dejanje je obstajalo, vendar je posledica povozila ta vzrok. Mi nismo bili uproščeni ali pa kakorkoli. Uh-huh. Mi ga sploh nismo izvršili. To je proces retroaktivne samozvojitve. In tukaj je v tej zanki se pravzaprav, ali pa v to zanko pravzaprav umeščamo svobodno voljo. Ne gledamo linearno. Vedno obstaja neka, v fiziologiji so te double bindings, se pravi dvojne povezave, ker s to veš čas vzpostavlja nek izvidika organizma, neka ključna funkcija, to je homeostaza, ravnoteže, notranje ravnoteže organizma. V fiziologiji, v biologiji, v teoriji, če pa v bistvu skozi to teorijo gledamo tudi družbo, pa lahko tudi to umestimo tako. Kako pa gledaš, recimo zdaj, ko sva se, rekel si, vi ste naredili v bistvu kaznivo dejanje, ne? Ja. Takrat, kako pa gledaš v bistvu na ta Milgramov eksperiment ali pa DAS eksperiment s pazniki in zaporniki v povezavi z svobodno voljo, pa kako gledaš na zlobo, nimam nekega boljšega termina za to, a ne, ampak to zlobnost v zgodovini človeštva, ne? Kako do tega pride, če imamo svobodno voljo? Ta zloba je v bistvu, ne bom se spomnil zdaj, tak prepovedan pravzaprav film, ki v Nemčiji je prepovedano vrtenje govora Hitlerja. Okay, leta, aha, propagandni ko, film. Propagandni film. Nacistične strake. On ta glavni govor, glavni govor za pred volitvami za mobilizacijo svoje stranke. Ne? In, morda ne bom znal tega čisto povzeti, vendar je on rekel, ne, prišli so časi, ko moramo nehati misliti samo na posamezne frakcije in tako dalje, temveč se moramo skupaj zediniti v skupno dobro in tako dalje. In je govoril v bistvu čisto pozitivno. A ne? Okay? Ne? In takrat so imeli oni vpis v njihovo stranko tako visok, da so mogli ukiniti pravzaprav vpisovanje v njihovo stranko. A ne? Tak naval je bil. A ne? In potem so seveda zmagali, bi demokratično izvoljen. Okay? Vendar ga demoniziramo, se pravi, zaradi vseh posledic vojn, ga seveda demoniziramo. Poanta v tem je, da je on pravzaprav dobro mislil. Okay? Ne? Se pravi, zelo zelo je nekje ujeto. Ne? Če gremo gledati pa, ne vem, Kristusove izjave, ne? Po evangelijih je pa rekel, kaj nisem prišel na zemljo zato, da prinašam mir, temveč, da prinašam meč in tako dalje. Ne? Okay, poziv k. Ne? Okay. Dobro, to je bil en stavk. Večjih je. Aha, večjih je. Ni k huiskanju, k nasilju Jezusa. Ok, in zdaj mi dva ne morava tako linearno pravzaprav potegniti linijo, kaj je dobro, kaj je slabo. Ne? In ta zlo je pravzaprav iz vidika družbenega nasilja, medsebojnega nasilja povzročeno pravzaprav z nekim emocionalnim ozadjem, govoriva seveda o psihološko zdravih ljudeh, a ne? Se pravi, duševno moteni ne, psihopati in tako dalje, to pač neka druga kategorija, ki enostavno ima toliko skvarjen mehanizem, da pač nima, enostavno nima občutka. Zdaj, če jaz tebi mal prezlomim ali pa, ne, okej, okay,
Zdaj, a imam kak odziv, vidim tvoje trpljenje, če se normalno socializiram, in to ni fajn. A ne? Mm-hmm. Okay? Ampak v posameznih primerih mi pa je, tudi če sem jaz psihološko zdrava oseba. Okay? Zdaj, na čem ta, kje to, na katerem čustvenem ozadju to temelji? Okay? Okay, sovraštvo, tako dalje, v jezi tega ni. Ne? Okay? Vendar kot družbena regulacija, regulacija družbe kot celote temelji na nekem drugem čustvu. In to je filozofsko rečem, resentiment, psihološko bi to bila destruktivna oblika zavisti, destruktivna investicija zavisti. Okay? Čemu služi zavist je izenečevanje občutka lastne vrednosti. Zdaj, čutim zavist, takrat, ko imam opet občutek lastne vrednosti v to, kar počnem, a ne? In zdaj dobiva nek feedback in reče, da si bil ful boljši kot jaz imam to opet in zdaj bi rad bil boljši, ok, in potem, ne, se meni dobim občutek, kaj, da sem jaz malo razvrednoten, ok, in zdaj seveda to izravnavo naredim na tak način, da ali rečem, aha, ok, jaz sem dinozaver, prvič sem na podcastu, nijem pojma, zdaj pa jaz to malo, sem malo to spravo naštudiral, tako dalje, in investiram v ne, energijo v moj napredek in se pravi, izravnam ta občutek. Ne. Ta resentimentna, destruktivna oblika investicije je pa, da rečem, aha, ok, ne, in začnem tebe dol vleči za noge. Ne. Na različne načine z odpisovanjem pomembnosti z ne vem kaj, ne, ok. Dobro. In to je v bistvu glavni mehanizem, ne, ki, na katerem v bistvu pravzaprav temelji celotno družbeno nasilje, in vse družbene regulacije. Ne? Sprej ti v bistvu skozi resentiment oziroma zavist lahko pojasniš popolnoma vse, kar se v družbi dogaja vsak trenutek. Vse, kar vidiš na televiziji tudi. Ne? Mm-hmm. Tem so pisali Rousseau, Freud, Nietzsche, ne? Tako da ni pregovorno slovensko čustvo to. Mm-hmm. Način investicije ali konstruktivna ali destruktivna je razlika. Ne? Sprej, bolj zrele družbe imajo več konstruktivne investicije, manj zrele imajo več destruktivne. Ne? Bolj mi je pomembno, da ti izgubiš, kot da jaz dobim. Ne? Mm-hmm. Ne? Ta je ta... Obema je pa pomembno, da so enaka. Ne? Da, so drugi občutek, pristopi. Ja, razen če govoriva o tistem delu, kjer morda je zanimiv duhovni razvoj in psihološki, rečemo, v psihologiji rečemo psihološka avtonomija, ker jaz nisem pogojevan z svojim vedenjem, razmišljanjem z rezultati, ali v duhovnih je pa to končna oblika, je kaj? Kaj, enlightenment? Enlightenment, tako, razsvetljenje pomeni, ne, po definiciji zavreč svojega duha in telo, torej posem odvojitev od, ne, in lahko delam pravzaprav, ne, ker imam opeto, imam moranja, ne, zato tudi driveri izgorevanje in tako dalje, ker pa nimam, ker imam pa lahko, tam sem pa v bistvu odvojen in to je psihološka avtonomija oziroma čista oblika po duhovnih perspektivah enlightmenta, ne. Okay, in zdaj, se pravi, večina za 99,9 ljudi seveda obstaja pa ta upetost, a ne? In zdaj seveda uspeh drugega pomeni neuspeh mene, ne? In zdaj moram pač ta uspeh zmanjšati, ne? In začnem preganjati, ne vem, nekoga, ne? Naš Franc na Štajerskem, ne? Ja. Ga preganjam do nezavesti, ki mi gre na... Okay. A ne? Kaj je to nek arhetip? Ni arhetip, čisto ekonomsko-doživljajski odziv. Uh-huh. Okay. Jaz mislim, da sem toliko vreden, on je manj vreden, vendar dobiva večje priznanje iz okolja, uživa, pravzaprav zavidamo pravzaprav užitek, ne priznanje. A ne? Uh-huh. Okay, če nekdo uživa nekaj dobrega, uh-huh. Ne? In mislim, če on uživa neko me to moti, zdaj pa če manj pa trpi pri tem, pol pa morda to pa me ne moti, ne? Več, ne? Ja, me ne moti več. Okay, okay. In to je odnos simpatije, antipatije. Ja. Ne? Se pravi, za tiste, ki smo si na odnosu simpatije, mi je to, da ti nekaj narediš dobrega, ne? Jaz rečem, aha, ok, super, ne? Uh-huh. Ok, križaje, ne vem, stari časi izmagovajo, to bilo super. Ne? In zdaj, Tina je tudi še prijazna punca, zmaguje, smo imeli vsi radi in potem reče malo kaj? Da ne bo... Ona reče, ja, vsi rečemo, ti si, da, ne, pa ko smo se spomnili, vsi ti, vi ste najboljši ambasadori Slovenije, boljši, ne, in vsi tako mislimo, ono pola reče, jaz bi pa 50 jurjo,
Kaj pa ti misliš, da si? Ja. Okay. Kaj ti misliš, da si? Okay, mi moraš biti skromen v Sloveniji. Ja, tako. Ja, ne? Ja. Okay. In ni takoj zmanjšen, takoj, ne? Takoj ni zelo simpatičen, ki gre takoj ne? V malo manj simpatično. Kar je bilo, če se spomniš, je bilo kar tako malo, ni bila več toliko priljubljena. Ne? Pa boljši rezultat dosegala pravzaprav. Ne? In zato je ta pohvala pravzaprav tvegana. Ne? To v bistvu, ne? Je, ti si najboljša, ne vem kaj vse, najboljša ambisadorka, ne? Okay? Prava povratna informacija, ti si najboljša za 3 ure. Toliko je tvoje, toliko si vresiče. Pogojeno je, ne? Ja, se okay. To je tudi v partnerstvu verjetno ja, problem. Ja. Lahko greva pol na to, ja, ne? Ja. Ka pogojuješ v bistvu. Tako, vse oblike pogojevanja pravzaprav, zlasti občutki lastne vrednosti skozi obnašanje so pravzaprav problematične. Zdaj, za tiste, ki uspejo to odvojitev, teh je zelo, zelo malo. Za vse ostale mora obstajati neka druga formula in ta formula je ravno zniževanje občutka lastne vrednosti. Višji je, bolj tekmujem. Ne? Manj imam odziva. Ne? Ne? Se pravi, če je moj občutek, neurologija služi mapiranje organizma, ne? Zelo, čim bolj natančnega, psihologija pa skoko v prihodnost z tem stanjem organizma. Ne? Jaz ne rabim vsak problem dejansko reševati, okay? Ampak lahko skočim za ovinek pa pogledam, a je ta medved ne, dovolj star, da mu jaz pobegno okay? In se odločim. Ne? Okay? Zdaj mora to znati zelo kvalitetno oceniti, a to je. Ne? Če pa jaz mislim, ja, jaz sem najboljši, verjamem vase in tako dalje, pa je možno, da, bom, da me bo šapo počuhal po hrbtu. Ne? Okay? In zdaj se pravi, ta občutek lastne vrednosti bi moral biti čim bolj pravzaprav natančen, pa nija, ne? V prometu vemo, da je 90% voznik odeležen v cestnem prometu misli, da je boljši od poprečja, pa nismo. Ne? Okay. To sva že prej v bistvu odprla. Ne? In zdaj s tem občutkom lastne vrednosti vstopam v socialni prostor in se borim. Ne? In zdaj seveda jaz sem umetnik in jaz mislim, da si toliko zaslužim, nekdo pa reče, ne? Zakaj, ker je moj performance je izjemno kvaliteten, večina, tako kvaliteten, da ga večina ljudi ne razume, ker ga ne razume, nič ne plača okay. In se mi dogaja krivica. Ne? Prav zgodbo ustvariš. Ja, in zdaj, narodno zabavna glasba, ne? Jaz ne vem, kaj je Rahmanina, Rasturam, oni pa z narodno zabavno, oni pa skačejo pa slušijo. Ne? Ja, ja. Okay? In doživim kaj? Občutek razvrednotenja, če imam vezano ne? In rečem, ne? In zdaj potem imam različne investicije ne? In potem se najdejo tučelos in podobne, ne? In rečejo, aha, ok, da smo res dobro glasbenika, deva mi dva id v pop, izvedbo in rasturava, bolj že kot kdorkoli. Lahko bi pa rekla, nič, deva mi dva v filharmoniji igrala in rečeva, ne, s to šteka, grdo ja. Stvarjo res ne bova okvarjali, bo do konč življenja nesrečno, ker okay, ne, oni narodne zabavne na kongresne trgu, oni imajo poln kongresni trg, imajo pa filharmonijo na bo prazno. Ja, dve opcije imata ona dva, ne? Ali se prilagodita, kakor si ti rekel, tako, ali pa se od tega občutka več, rešta. Zbrej, ali rešujeta tako, ja. Ne, tako, ali tako, ali pa odvojitev. Tako, odvojitev, okay, ne? Tri, ja, zdaj, ja. Odvojitev, nisem še slišal tega izraza slovenskega. To se uporablja za razsvetljenje, ali kako? Ne vem, to jaz uporabljam. Odvod občutka lastne vrednosti. Kakšen je odgovor zahodni na to, recimo, ne? A je to neka zaželjeno stanje organizma? A je dobro, da strmimo k temu, ne? Ker na zahodu je dosti jasno, ne? To je neko želeno stanje, ne? Čeprav želeti je že malo paradoks. Ja. Želeno stanje v... Želeno stanje razsvetljenja, se pravi... Za posameznika, da, tako. Za družbo ne. Za družbo ne, da bi bili ja. Posamezniki ja. Razsvetljeni, ja. Ni ja. Okej. Okay. Ne. Zakaj pa ne? Zaradi tega, ker produkcijski sistemi v osnovi temelijo na izzivanju tvoje razpoložljivosti. To je Ivan Urbančič pokojen zelo dobro razdelal. Jaz izzivam tvojo razpoložljivost, na kakšen način izzivam tvojo razpoložljivost, da je najbolj, ne, razpišemo novo delovno mesto, koga izberemo, najbolj sposobnega, a ne, okay, in potem seveda edina stvar, ki jo ne moreš povedati, je, da si nesposoben, ker smo ti naložili delo za dva, ne za enega, a ne, okay, in ti zadelaš, ko bo dala, ne. Ali pa lestvica si... najbogatejših Slovencev, ja, ja. Recimo, je lahko tudi to nek... recimo mi občutek naše lastne vrednosti v tej družbi nekako merimo s tem, koliko si uspešen v denarnem smislu, ne?
tudi lahko, s tem, da tisti, ki so večinoma na tej lestvici, tega ne, se ne obravnavajo večinoma. Ja, to sem dal kot izhremni primer, ampak kakšen avto, recimo, če bom jaz zdaj razsvetljen, pa bom klošar, a si iz tega vidika videl, da ni dobro za družbo, ker jaz ne bom produktiven posamezni? Pazi to, to je neka stereotipna podoba razsvetljenega človeka. Razsvetljen človek, razsvetljenega človeka ne moreš prepoznati. Okay, zakaj? Zato, ker se lahko obnaša na kakršen koli način. In razsvetljen človek je lahko čisto in povsem normalen. Tisto, kar ti vidiš, so kot razsvetljeni. To je Shinro Suzuki, ki je prinesel pravzaprav na zahod Zena, ne, v Ameriki. in je rekel, aha, to je za zahodnjake malce prenaporno, a ne? To razumevanje, tudi vsodnjaško, subordinativno z koordinativnim načinom mišljenja. Ne? Mi subordinativno pomeni kauzalno, koordinativno, korelacijsko. A ne? In oni reče, aha, jaz sem spil čaj in sem zdrav. Okay, je, ne? Kaj rečemo mi? Ja, jaz sem zdrav, ko sem pil čaj. Ne, nismo. Ne. Nim je to vse eno. To pri njih korelira je. Skupaj. Ne. Mi imamo pa potrebo potem, da začnemo te vzročne linije izvrševati. Kaj pa je pa resnica? In verjetno oboje. Vsak si, resnico si vsak sebi piše, se pravi, do te resnice. Verita se est adequatio intellectus rei, se pravi, mojega mišljenja in stvari, ojemanje moje ne, mišljenje in stvari same, se je izkazalo, to v, da ni čisto tako zaradi, ker do resnice pravzaprav nijam, do čistega realnosti nijam kontakta. Ne. Se pravi, si pojasnujem. Zakaj je tukaj, je pač nekaj, kar mi najbolje služi v poravnavanju nekih problemskih situacij v mojem okolju. Ne. In ni pravila. In ta resnica se ne pravi, ne kar je res, ampak kar je dobro. Tako. Ja. Ne kar je dobro, kar je učinkovito. Okay. Ja, se je mogla bi definirati dobro, meni je to učinkovito, se mi zdi nižja. In zdaj, tako, in zdaj ko je Suzuki postavila, to je rekel, aha, ok, to je malce prezahtevno, dajmo mi postaviti, kot da sem razsvetljen. Okay, in je učil zjen. Ne? Okay, in se obnašam, kot da se razsvetljen in zdaj ti seveda vidiš neke guruje, ki se obnaša, kot da so razsvetljeni. Okay. Ker sem v tem svetu dolgo časa. Spravo, neka maškarada to v bistvu. Ne, to kot da, ker je ta fake it until you make it, ne, tudi v duhovnosti, okay, ki je, ni tok fake it until you make it, ki je v bistvu ta, kako rekel, bolj strukturirana realnost, ki jo rabimo zahodnjaki, pri borilnih veščinah. Je to, zvore, fake it till they make it. Se pravi, s fejkanjem pomagaš ostalim? Ne, neka ta... ta vzročnost je noter integrirana, ko so borilne veščine prišle v Evropo. Ne, se pravi, Japonci v karate, v judo ne poznajo barov pasov. Ti imaš beli pas in treniraš tako dolgo, da si postaneš mojster. Mojster si takrat, ko lahko prenašaš ne samo borilne veščine, temveč način življenja, filozofijo, in ker borilne veščine so sredstvo duhovnega razvoja, ne obratno, ne, in dobiš črn pas in si mojster. Ne? To v Evropi ni funkcioniralo. Zato imamo rumene, oranžne, zelene, modre, rjave pisane. Da vidiš, da se nekam premikaš. Da se vidiš, da se nekaj premikaš, da ti v bistvu to vzročno posledično linijo nekako znaš umestiti. A ne? In to je ta. Ne? Zdaj, ti imaš rjavega, ni še črn, ampak je kot skoraj kot da je črn. Ne? Ja, boljše se od onih. Ni fake it, until you make it, ne fejkaš, vendar se pa pozicioniraš v nekem delu, ki je za nas preveč prazen prostor, da bi si lahko usmisli napor. Ne? Tvoje vprašanje pravzaprav je bilo... odgovor na, če prvo kot prvo, če je razsvetljenje neko želeno stanje organizma? Aha, ne veva. Veš, to je v bistvu... do tega imam tak... averzivne reakcije običajno. Veliko imam kolegov, ki je potem kasneje v življenju šlo na pota duhovnosti, ne, joge, meditacije in tako dalje. In potem doživijo neke te hude uvide, ne, in na eni kot vipasana, ne, je kolega pač
po ne, v tistem obdobju tišine, ne, reči, aha, okay, odkar, zdaj, odkar to delam, se pa lahko pogovarjam še samo s tabo. Okay, ne, okay. Da ti še to malo potrenirava, se lahko pogovarjam s komerkoli. Okay. In zavrej, ta odziv, pravzaprav, morda lažje objasnim to, ne vem, vedno, nikoli ne vem pravzaprav, kaj je v resnici dobro, ko si ti rekel. Ne. Se pravi, da sem 3 mesece intenzivno študiral te audiofilske zadevšne, ne, in se nabavil neko za moje potrebe super, sem pa glasbeno neizobražen. Ne. Okay. Sin ima super posluh, žena pa tako tako. Vendar je ona odraščala v nekem okolju, kjer je to bil se pravi, ima glasbeno, ne vem, 10 let ali nekaj tak glasbenega izobraževanja za sabo v, ne vem, v osnovni šoli imela abonma na Dunajski oper in tako dalje. Se pravi, zelo kvalitetno izobraženje. Seveda, jaz se navdušujem, ne, eno pesem poslušam, ne, se navdušujem to z ne vseh nijansah, ne vem, ta kid don't go, če poznaš komata, akustična kitara, skratka, ni da ni, ne, in potem rečem, okay, to, in potem grem gor v do žene in pravim, ne, neki, ne vem čisto dobro, kako se je začel razgovor, ne, ki sem imel malo na glas, ne, sega, ni bi dober komat, pravi, beduro, to. Ja, ne? Ja. Ja, ja, ampak razumeš, ne, to, prvo, ne, okay, kaj to potegne iz kitare in to pravi, ne. Okay. Jaz ne vidim smisla v glasbi sami. Glasba zame predstavlja ozadje. Tudi, ko si rekel prej, ozadje. Ne? Okay. Pazi to. Ne? Okay. Jaz sem videl smisel v dejanju, ne, v stvari sami, žena spremlja to kot ozadje. Kdo ima zdaj prav? Težko rečem. Ona pravzaprav ve več. Ne? To se najbolj izrazito pojavlja, recimo v športu. Okay. Neko nekomu postane, ne, moji sošolci na faksu, neki difuci, ne? Ostane absolutno šport in šport edina stvar. Zdaj, če imaš ti, nima six pack, si, da ne rečem kakve grde besede. Ne? Okay? Ne? Za večin ljudi je pa to neko ozadje. Šport ti rešuješ cel kup drugih problemov in greš malce poteč. Enim pa postane tek absolutna. Ne? In zdaj, kaj je to, ne? Po geštaltu, kaj je ozadje, kaj je uspredje, ne? In kaj ima kakšen smisel? Ne bi se upal postaviti v vlogo, da jaz vem. Okay? Kaj je tisto, kar potisne v ozadje, kaj je, ne? In zdaj, a je razsvetljenje ta končen, ne vem, a je to, ne? Ker razsvetljenje ljudje potem postavi to kot absolutno ozadje. Sploh je postane nepomembno, pravzaprav. Ne? Potem postane pomemben požirek vode. Ne? Vse to je tukaj problem je, ker je že sam koncept, ko se začneš pogovarjati o takih stvarih, hitro prideš do paradoksov. Da. Ker je samsara pa nirvana, ja. To sta dve ločeni stvari, ne? Ampak po definiciji, če boš ti definiral iz samsare nirvano kot nekaj, ki ni zdaj, ja. Se oddaljuješ stran od nirvane. Ja, ne? Si viš. Ker nirvana in samsara sta enak, ista stvar. Ja. In če jo vidiš kot ločeno, greš stran od nirvane. Da, to, tako in isto, samsare, ne? Da, isto kot taoizem temelji na, ne? Ti si trenutek, kot nekaj ločiš, se spreveže v, ne, in greš do ekstrema, pri te ločitvi se spreveže v nasprotja, ne? Ja. In tukaj mislim, da je naša intuicija, ali moja intuicija je, da je Zahod ima še dodaten problem te paradokse usmisliti v glavi, ne? Ker smo na drugačen način navajeni razmišljati. Ne? To je to, zaradi tega, ker postavimo, effect, tako, ker postavimo singularen scenarij, vzročno posledičen, z zelo skromnimi podatki, ki izločamo tiste, ki ne sodijo noter. Pa ne sme biti paradoksov. Zato je, tista, logika pol... zato je ta provokativna grda izjava, da je... Vera... Okay, ne, ti stresa pošekati ta realnost, mi temu rečemo tudi v metoda nasprotne namere, ker jaz v bistvu interveniram ravno z kontra intervencijo, kot bi želel učinek. Ne? Zato moramo biti pri teh izjava zelo previdni, kako se jemlje iz konteksta, ker govorim ravno obratno, kot mislim, ne? Ja. Oziroma kot želim.
In zdaj ta razsvetljenje seveda lahko da je, vendar lahko tudi, da bo nek ultimativen cilj ljudi. Imam pa potem seveda tukaj vrsta v teh, kot da pri teh pasovih cel kup nekih zadržkov, kot so razlage više oblike zavesti in tako dalje. Uh-huh. Ker jaz v bistvu pravzaprav govorim kaj, da so drugi nižje oblike zavesti, okay? Tega pa nekdo, ki prije po koncu do poti, absolutno nikoli ne bo, ne bi take rekel. Trditve ne bo nikoli postavil. Ali pa bi, glih zaradi tega. Z namenom ja. Provokacije, da, ja. Vendar to zelo hitro vidiš. Okay. Ja, mislim, v Zenu je zelo zanimivo ne, način učenja, ki ga imajo, ne, ki je ta kazanje, pointing. Ne, in v bistvu tam prideš do takih čudnih metod. Ne. Ja, tako, skoan, ne, Pravzaprav ti v zahodnem načinu mišljenja, pravzaprav, ko so ti nekaj take koanske, so ti je Ničeva filozofija zelo podobna, ker ti z enim odstavkom neki, ne, neko ultimativno, neki ultimativn uvid daje, ampak ti v resnici celoten konceptu prav nič ne pomaga, če ti razumeš to iz današnje zgodovinske perspektive ali pa iz tiste perspektive ne greš študirati pred Sokratiko. Nič pojma, kaj pravzaprav govori. Ne? Ja. Okay? In zenovski koani so pravzaprav tudi temu namenjeni, da ti v bistvu ne, se skozi neko zgodbo, skozi neko perspektivo sam prebiješ do do teh in je seveda večino je teh je kontradiktorni, potem je poanta, ne, to, te, ne, to ti razbija, kako se reče, slepoto, mreno ne, na očeh, da ne uvidiš pravih stvari. Ne. Tako, a si hotel še tukaj kaj? Ne, lahko greva dalje. Ja. Malo o partnerstvu. Prej sva že malo se dotaknila tega, okay, ne? Ja. V bistvu iskanje tega, večno iskanje ljubezni v zahodu, ne? Pa iskanje tega partnera, ki nam bo osmislil življenje. Ja. Z ljubeznjo imam neko, tukaj imam relativno velik zadržek do ljubezni, namreč večino nasilja v družbi se izvrši v imenu ljubezni. Vse vojne se začnejo zaradi ljubezni do lastnega naroda. Potem to ni bila ljubezen, ne? Potem se ljubezen, to samo... ljubezen je pristranska. Ja, to je zdaj stvar definicije. Da, ja. Brezpogojna ljubezen. O tej. Okay. Potem ne govoriva o partnerstvu. Uh-huh. Pol imaš 4 milijarde partnerke. Kar mora biti vse enako. Ja, ja. Če je brezpogojna. Ne? Ja, ker če je ena, je potem že pogoj. Je tako. Pa če je ona je... Po definiciji je. Pa ne sme se nikoli spremeniti. Pa da. Spremenila ne? Si se, jaz sem te prej imel rad, ne? Zdaj da, vzemam da. Nazaj to. Da, ok. Se pravi, je v resnici pogojna, ne? Govorimo o partnerskem odnosu. Ne? In se pravi, v imenu ljubezni se večino nasilja zgodi, tako da bistveno bolj funkcionalno čustvo, družbeno in tudi v medsebojnih odnosih spoštovanje. To, ko boš videl, ko boš imel otroke, je to zelo pomembna ločnica, ker v nekem obdobju otrok seveda potrebuje intenzivno ljubezen, ker si ti absolutno zanemarjaš svoje ego stanje, imaš simbiozo in nadostaš svoje ego stanje otroka z otrokom in ne rečeš, ne, jaz bi šel malce se porekre ali pa žena bi šla malo na sprehod, ampak ne gre zaradi tega, kar mora ne, zadovoljiti potrebe otroka in tako dalje. In to normalno. Ne. In potem pa počasi ne, z izgrevanjem drugih egostan se otrok razvija, socializira in se umešča v socialni prostor. In če smo starši dobro to upravili, je to dosti zgodaj. Ne. No, tako da ne, in v nekem obdobju, ko otroka rabi to zaščito ljubezen, ne, začnemo z integracijo spoštovanja. Okay, spoštovanje pomeni, da pustimo otroko, da razmišlja po svoje, da proba, da okay, naredi neumnosti, da ga nazaj spravljamo in tako dalje. Okay. Ne, ljubezen pa terja, kaj da ga zaščitim. Okay. Spoštovanje terja, da ga dam, ne, da pustim, da ne dela domačih nalog, da jih faše, da dobiš pon. Da, okay. Ljubezen, strah, ljubezen pomeni pa, da jaz to ščitim, delam še domače naloge na mest njega in tako dalje. Se pravi, sem zaščiten. Ne. Okay, tako da jaz mislim, da je ta spoštovanje v medsebojnih odnosih, ne, rad te imam, nimam te rata, ne. Okay. Je pravzaprav v nekem obdobju zopet tam, kjer imam lokus kontrole, tam potrebujem ne, in otroka rabiš kaj pobrati. Če,
Če ga spoštuješ, boš pustil, da se sam pobere, če se lahko pobere, če se ne more, če si je roko zlomo, je prav, da ga ima, ne? Da raztegneš ljubezen in da ti skrbi za njega. Ne? Kaj ga ti začneš pobirati, ker ga imaš prerad, takrat, ko njega boli, okay, raztegneš. Okay? Torej, jaz lahko v imenu ljubezni delam pravzaprav, kršim vse sveta pravila. Okay? Ne? Ljubezni mi služi kot nek ultimativen izgovor. Ne? Okay, ne, dva so v partnerskem odnosu in potem ti punca reči, gle, rada te manj kot brata. Konc je najin ljubezni. Ne? Okay. Ali pa nimam te več rada, kaj boš? Okay, ne, skoraj, nobene odgovor, ne, v imenu ljubezni, če rečeš, nijam te več rada, ne rabim prenašati nobene odgovornosti več. Ne? Zato imam vrsto nekih zadržkov pri popularizaciji ljubezni kot take, kot neke imperativne razsodbe vseh ostalih segmentov v partnerskem odnosu, ker partnerski odnos te imeli na vrsti nekih medosebnih odnosov. Ne? Ok, to o ljubezni, kaj si misliš, mislil o partnerskem odnosu? Lahko greva zdaj še na otroke, ki si zelo lepo napelil. Predvsem me zanima to, ki si že pokril, se pravi to razvajenost, ne? Se neka permisivna vzgoja in druga, ja. Pa mogoče kakšne odvisnosti od vsega. Ne? Zdaj, najpogostejše so pametne naprave, pa to ne. Aha, je, tukaj malo več perspektiv. Rad postavljam neke druge hipoteze. Ne? Izmed hipotez je da je človek ni prilagojen na elektronske naprave, namreč živi, ne? Razvoj je poteka, ne vem, 70, 100 tisoč let, 150 tisoč let ali kakorkoli. Bolje, elektronske naprave so pa zadnji 20-30 let in nismo prilagojeni na njih. To je v bistvu neka taka, nek tak zaključek. Ne? Kaj pa, če je ravno obratno? Kaj pa, če v resnici mi nismo prilagojeni na lopato pa na žogo? Okay? Kaj, če smo nobena stvar v naravi ne obstaja, da bi bili ljudje tako prilagojeni, kot smo na mobitel? Zakaj smo ustvarjali prav zato? Ker je točno narejen na moje potrebe, kar pomeni, da je, jaz ne rabim prilagajati, ker je izrasto iz mene. Uh-huh. Okay, daš malim otroku telefon v roke, in v trenutku mu je vse jasno. Ja, okay? Vprašanje je samo, s kakšnim namenom je zdaj, ustvarjeno. Ne? Ja, zdaj, pač to je ena predpostavka, ki jo, če jo obrnava, je vsaj nek utemeljen dvom spostaviva v ta prostor. Ne? Poskušam razmišljati, ne soditi. In zdaj, seveda pri otrocih, zakaj je problem uporabe elektronskih naprav? Otroci so kaj? Manj se skoncentrirajo, krajša je pozornost. Jaz bi rekel, odvisni od dopamina. Ne? Ja, prav... a je tudi od, recimo ta kaj, pozornost, ki se je bistveno skrajšala, odkar je internet. A je to problem ali razlagamo ga kot problem, je tako? Ja, okay. Ja. Kaj pa, če to ni problem? Kaj pa, če imamo problem tem, da smo samo mi stari dinozauri, ki ne uspemo tako hitro sprocesirati informacije, kot jih oni lahko? Okay? Kaj, če nam to rešitev omogoča, ne, da v bistvu bolje izkoristimo pravzaprav sebe in je ravno to tista stvar, na katero smo mi bolje prilagojeni? In, okay? Kaj, če? Ne, okay? To, kar ti zdaj sprašuješ, pravzaprav je bolj je social media, ne? Se pravi, kako jaz dobijem ta občutek samopotrditve. To pa tudi igrice. Ne? Sej, ja. Otroci verjetno te dve stvari najbolj delajo. Ne? Igrice igrajo, mogoče gledajo kakšne risanke, pa socialna omrežja. Ja, ja. Tako da, ja, povsod je dopamin vključen. Pazi to, ne, stvari, jaz sem z vasi in moje življenje je poleg nekega branja in knjig bila žoga, stvari, ne, z dvemi stvarmi, v mladosti me nikoli nisi videl brez žoge, okay, v starosti me nikoli nisi videl kaj brez knjige. Kaj bi to fuzbal ali košar? Fuzbal, košarka, vse pač, kar se žoga kot alija. Ne. In ne, in spomnim se, zvrej, ker sem z vasi, vsi so imeli kmetije okoli, tudi stara mama, jaz nisem žogo preganjal in proklet mulc, ne, naj se prime, kak ga pametnega dela, on sem žogo nabija. Ne. Okay. To je bilo, ne vem, 40 let nazaj. Okay. Zdaj obrniva, ne. Zdaj bi rekli, aha, ok, prokleti mulci, namesto, da bi žogo nabijali, so na telefon. In če 40 let bo rekli, mu rekli mi, prokleti mulci, ki bi vsaj bili na telefonu in na računalniku, so v nekem VR-u, ne vem kje. Ne? Okay. Yeah.
Zato seveda vedno skozi neko zgodovinsko perspektivo, ko mi v bistvu zorno točko postavimo tam, kjer je naše središče, v bistvu dobimo seveda tako sliko. Vprašanje pa je, ali je sliko narobe ali je zastojno točko zora problema. Ne? In to je vredno, zato postavljam tak, da to malce poskušam regulirati. Ne? In zato, jaz mislim, da je to taka stvar, elektronske naprave so pravzaprav taka stvar, kot je vsaka druga stvar, kot je recimo pitje vode. Ne? In pitje vode, to je vprašanje količine, najboljša, najbolj čista studenčnica je zelo zdrava, do 6 litrov poprečno na dan, ki je pa smrtna doza. A ne? Okay? In zato vprašanje škodljivosti in koristnosti je pravzaprav vedno vprašanje doziranja, ne? Uh-huh. Kaj je ta dozirna enota, vseh zdravilih je tako, ne? V medikamentozi posod, okay? In zdaj vprašanje tudi pri nas ni ali ja ali ne, tem je vprašanje doziranja. Ja, ampak če bi jaz dala sem heroin prinesel, pa bi jaz rekel, pa sej to je super, bova mal dozice dala, ne? Tako da pri vseh stvarih verjetno ne velja to, ne? Se pravi, nekaj je škodljivo že samo po sebi lahko, ne? Zelo malih dozah. Ne veva, Freud je ženi redno kokain predpisoval, če je bila malo slabe volje. Ne? Ja, mislim, okay. To vemo, ne, kaj se dogaja. Ne? Kokain je lep primer, ker je deluje na dopaminski receptor. Ne? Tako, na mezolimbični dopaminski sistem. Ja. Vendar, na ta del ti, na sistem nagrajevanja ti udari vse, ti alkohol, ti nikotin, ti kofein in v bistvu vse. Ja, igrce social media, ne? Da. To pa zdaj otroci? Da, in tudi socialni odnosi. Uh-huh. Okay? In da te socialni odnosi pripeljajo dobro in slabo. Ne? Uh-huh. Torej, socialni odnosi, ker sem jaz virozen, pripeljajo kaj tebi? Ja, virus. Ne? Uh-huh. Okay. Uh-huh. Ne? Pripeljajo tudi slabo sabo, ne samo, ne? Zdaj, če imava pa mi dva virtualno dost, pa lahko sem računalnički virus pripeljava. Ne? To je res, to je okay. Res. Se pravi, vse je. Ne? In zdaj vprašanje, kako zajemava podatke. Uh-huh. Ne? Ker jaz kot psihoterapeut bom inkliniran v to, da jemljem, da zajemam podatke tisti, ki potrjuje disfunkcije. Ne? Nekdo drugi bo nekje drugače zajemal podatke in jaz bi želel postaviti zopet več scenarijev in videti in kvalitetno probati zajemati podatke. Ne? In jih tam, kjer je možno kauzalno obravnavati, tam, kjer pa ni, pa samo korelacijsko, ne kauzalno. Ne? Tako da pri tem jaz bi rekel, da je odgovor da in da je dobro, da čim več uporabljajo, ker svet, v katerem bojo oni živeli, ni svet mobitelov in računalnikov, ker takrat, ne, čez 30 let ne bo več računalnikov in mobitelov. Je tako? Ja, telefon boš imel svoj čip v glavi in boš pač rekel, pokliči. Ja. Se pravi, tebi se zdi dobro, zaradi tega, ker se bodo naučili kako v tistem novem svetu. Ti v bistvu otroke pripravljaš za prihodnost, ne za sedanjost, pa za svojo preteklost. Okay? In zdaj, kako se bo čez 30-40 let nekdo kvalitetno afirmiral v nekem okolju, če ne bo nekih osnovnih tehnologij obvladal? Ja, zdaj imamo dve opcije. Ne? Se pravi, a je popolna prepoved? Ne? To verjetno noben, ne bova najdla človeka, ki bi... Ja. Verjetno bi najdla človeka, ki bi zagovarjal to, ne, ampak da to zdaj, kar se v družbi dogaja, ne, mogoče malo ta reward sistem pokvari. Ne pokvari, spreminja ga in midva ne veva, je ta sprememba dobra ali slaba. Pa ne veva, a se jo da pol nazaj, če se jo da popraviti. Ne veva, lahko, ne. Ne veva, kam se bo človeštvo razvijalo. No, ampak nekdo, ki je 12 ali pa 13, 14 in si te dopaminske receptorje za nagrajevanje pokvari. To pa ja, se pravi, kjer en del se kvari zaradi tega, ker je cel živčni sistem pravzaprav, ne? Uh-huh. Ker trava, ki jo kadi 14-letnik, pomeni nekaj čist drugega, kot če je 25-letnik. Uh-huh. Okay? Ne? Se pravi, to zgodnje umeščanje tako preintenzivnih preintenzivni in prevelike količine intenzivnih dražljav lahko skvari ta sistem. Ne? Lahko, ni pa nujno. Zdaj vprašanje je, ali je normalna uporaba pri taki starosti že kvari? Normalna pomeni, da postavimo neko normo, norma je pa nek družben konsens. A gremo reči pol poprečna uporaba. Ja, to poprečna uporaba, pazi, je bila pred 10 leti 1 ura na dan, zdaj 4 ure. No, danes. Je to norma. Ne, ampak danes, lahko, recimo, ja, in mi nekako v sodobni rečemo, aha, da tam do 4 ure uporabe elektronske naprave normalno. Včasih ni bilo. Uh-huh.
Okay? Je bilo samo ena ura. Okay? Lahko da bo čez 10 let, pa 10 ur, ne vemo. Okay? No, sej mi, če delamo, jaz, ko delam za računalnikom, jaz sem 14 ur na dan ne, z napravo. Ne? Ampak te stvari, ki jih oni delajo, ne? Kakor sem prej omenil, igrce pa podobno, targetira dopaminske receptorje ne? Da. In ta reward sistem. In mi v bistvu delamo nekak eksperiment v produkciji, ne? Se pravi v live, ne? Mi ne vemo, kaj se bo zgodil. Ne? Da. In kaj imam jaz mogoče mal pomisleke oziroma skrb, ne? Ker lahko imaš celo generacijo, ki je dejansko uničena glede motivacije. Ne? Njega drevo več ne bo intrigiralo, ne? Če se mu vse tam bliska vsak dan. Ne bo mu zanimivo. Ne? Predpostavka je taka. Okay. Deva to v daoizem nazaj, ne? Vsak ekstrem se spremeni, ne? Okay, obrne nasproti, kaj pa če je to tukaj isto? Ja, to je res. Okay? Ne? Okay. Kaj pa če ravno zaradi tega, ker bom imel ponk tega ne? In bo moj reward sistem nasičen in ne bo več ti dražljaji dovolj in bo ne, odnos z živim bitjem, ki se ne premika, okay, zame Ja, to je kar velika predpostavka. Je pripis pomena in pomembnosti neki stvari, seveda je tudi, gre tudi v reward system. Okay? Zato imam doživljajski odziv, ne, čustven odziv na to. Zopet, malo probam kontrirati. Ne? Ne, okay. Je pa, se pravi, ta mainstream razmišljanje pa je točno tako, kot si ti rekel, ja, je verjetno je problem, problem je, da ugotavljamo, da postane v nedoločenem delu življenja disfunkcionalni zaradi tega, ker, ne, ker so navlečeni, ker so odvisni. Okay? Odvisni smo tudi odrasli ljudje. Reward system je kaj? Na dopamin se vsede tudi motivacijski seminar. Seveda. Okay? Ne? In drevimo na motivacijske seminarije. Upanje, to so teorije upanja, ne? Se pravi prihodna slika in tako dalje, okay? To je upanje ne? In to udari na reward system. Okay? Se pravi, ne? Zato rečemo, da je, ker upanje ima zelo pomembno funkcijo in to je, ko smo že prej odprli, psihoanalgetik je. Okay. Zdaj, meni je težko in upanje mi odpira, da bo se ta bolečina neprijetnost nehala. Okay. In lažje jaz prenašam neprijetnost trenutne situacije, če imam upanje. In to koristna funkcija upanja je, da je psihoanalgetik. Vendar psihoanalgetik je tako kot vsak analgetik. Ne? Zdaj, če tebe zob boli, je super, da vzameš analgetik, da te zob neha bolet. Vendar, če ne rešiš Okay, če zoba ne zdraviš, če ne gre zobo zdravniko, okay, postaneš pa odvisnik od analgetiku. Se pravi, si odvisen, ker ne moreš bolečine prenašati in je ta pogoj, ki ga moreš izpolnjevati za to, da. Ne? Plus škodiš si. Ne? Plus to je škodi definicija si, odvisnosti, da mora biti škoda. Mora biti tako, ja, mora biti škoda. Ne? In zdaj ta pač dopaminski sistem, se pravi, ti lahko z malo bolj vešči z meditacijo in tako ga lahko dopaminski sistem sam aktivira z aktivacijo endorfinske mreže. Ne? Nekateri pač tega ne morejo in ali pa niso pripravljeni toliko energije investirati v svoj razvoj, potem pač posegajo po različnih oblikah kemičnih spojin, ki se vsedejo na receptorje dopaminskega sistema. Ne? In eni pač kadijo, eni pijejo, eni igrice igrajo in tako dalje. Ne? Zdaj, kaj je škodljivo? Kajenje je škodljivo, pitje je škodljivo, vendar je tolerirano. Zdaj, računalne igrice so tudi morda škodljive, sam so tolerirane do neke norme, ki jo pač zdefiniramo. Ne? Zdaj, ko govorimo o otrokih, je pa, naš otrok je pa seveda povsem izvzeti iz tega sistema, ker je pa on edini. Ne? Okay. Tam pa ta pravila ne veljajo. Okay. Vsaj na neki deklarativni ravni, na izvedbeni pa valjda, smo šipki, tako kot si ostali starši. Ja. To sem še hotel vprašati, ker si se glih navezal, ker so na teh odvisnostih, pa na odvisnostih. Kakšno je tvoje mnenje glede antidepresivov, recimo za nekoga, ki ima to bolezensko stanje? Tako kot za vsako drugo obliko medikamentoze. Seveda tukaj zopet, več ko postavljam neke take kategorične, zdaj tudi, ko se mi dva pogovarjam, postavljam neke kategorične izjave, kaj je pa kaj ni, to je vedno treba... To je show business. Ne? Da, ok. Ne moramo tok na hitro iti. Da je to fajn, ampak ne, vsaka stvar je ne, velja v takim verjetnosti in tako dalje. Ne? Ja, nič ni tako v resnici, kot govorimo. Ne?
vprašanje je bilo antidepresivi. Antidepresivi je zopet, ne, ko, ti meni v bistvu postaviš preprosto vprašanje za kompleksen sistem in jaz preprosto odgovor dam. V večjem delu sem failal. Ne? Zdaj, ko meni vprašaš, kaj je z antidepresivi, z določenimi oblikami unipolarnih motenj depresivnih, je absolutno da. Sploh ne moreš brez. In da je dost mali odstotek teh ljudi. A ne? Okay. Potem imamo drugo kategorijo, ki bi to lahko, ki z lahkoto neke otegnitvene sindrome in tako dalje prenašajo, ne? Je pa tako vprašanje, kot je pri analgetiku. Ne? Ali je da, ja, če potrebuje za to, da. Ta neprijetnost, bolečina, pain, ki ga prenašaš, okay, je smiselna, ne, se pravi, eden bo rekel, ma je z lahkoto zobo, bo, ne z lahkoto, ampak ga bom prenašal, dokler zdravnik ne pozdravi. Ne bom vzel tablete, ko ga šli, ne me boli dva, dan še ne morem skliti pri norci, bom grizno in bom šel tja in bom že zrihtal. Ne, okay. Že dobo pol injekcijo, pred bolečinsko ona zrihta ali pa, okay, je tako. Nekdo pa reče, jo, mene pa to preveč boli, to je v bistvu, čisto individualno vprašanje. Jaz pa ne želim prenašati tako količino bolečine, ker imam čez, komaj čez dva dni zdravnika, ker pa nisem dobil termin. Ne? In je prav, da analgetik vzamem, zato da pozdravim. Okay? V teh primerih je to antidepresiv, ne? Je seveda smisel v procesu zdravljene napake. Če pa meni antidepresiv služi kot podpora pravzaprav neki disfunkcionalnem načinu mišljenja, hodim pravzaprav kao na terapije, ker podpiram pravzaprav svojo napako, to se pogosto dogaja, ne? In ostajam na antidepresivih, potem imam pa zlorabo. Uporaba, zloraba. Ne? Rabim in si delam škodo. Uporabljam in si delam škodo. Delam zlo. Ne? Kaj pa koliko se tega recimo v praksi predpisuje, a se ti zdi, kaj rekel si, v nekih določenem procentu malem je absolutno to nujno potrebno orodje, v nekaterih je lahko služi, ne? Kaj pa v praksi, koliko se uporablja, se ti zdi, da preveč v naši družbi? Absolutno preveč. Se pravi ta, čas smo rekli, potrpljenje je božnja masta. Ne? Tam po drugi svetovni bilo eni, v zelo neugodni razmer, bilo zelo malo depresivnih, ali pa jih nismo identificirali. Ne? Zdaj je, ne? Se spomnim, v času recesije je bilo pred 120 tisoč, 115 tisoč brezposelnih ljudi je bilo od te brezposelnih 40 tisoč na antidepresivih. A ne? Vendar tudi ne veva čisto vse, kaj za kaj, ker se s kriminalisti pogovarjajo, tudi so stare mame hodile po antidepresive, mulci so jih pa kupovali. Mama, daj, jaz sem dam 80 evrov, ne? Jaz sem dam po antidepresive, imam vrhunski žur. Okay. Torej, vrsto nekaj zlorab, ker je to šlo za preprodajo. Ne? Jaz mislim, da ja. Ne? Se pravi, ta odpornost organizma se vseeno in odnos do bolečine se skozi zgodovino spreminja in jaz nisem več pripravljen prenašati nekega bremena, jaz želim čim hitreje do užitka. Mi smo kot družba pravzaprav cela razvajena, seveda skozi perspektivo naše zgodovine, skozi perspektivo prihodnosti pa kdo pravi, da ne bomo iz naši sistema za reward system, da se bomo lahko non-stop imeli fajn pa se nič matrali. Ja. Klej sta dve različni stvari verjetno, eno je užitek, drugo je pa sreča, ne? Ja. Dopamin nekako se tretira kot hormon užitka, ne? Zato je tudi zasvoljiv, ne? Sreča je pa serotonin, ne? In zelo težko je bil tudi odvisen od serotonina, ne? Ali kakšno je tvoje mnenje? Ja. Okay. Kaj misliš o menedžerji za srečo v podjetjih? Ja, verjetno je to nek bolj užitek pa nek entertainment, ne? Okay. Jaz bi rekel, to je napačna definicija ali... Ja, jaz bi rekel, okay. Da ja. Sreča, ja, lahko jo tako zdefinirava. Contentment, ne, tisto, ja. Nič več ne rabim, ne, užitek je pa obratno od tega, ne, pa jaz bi še, pa kdaj bo to konc, ne, že ja. Malo tega. Ja, vi, nikoli se samo en neurotransmiter ne, ne okay, sprosti, vedno je, okay. Zdaj, depresija je tudi povezana z manjkom dopamina, ne, ne samo z serotoninom. Ne. Če ravno imam SSRI, ne zdravila,
Okay? Zdaj že v bistvu posegam v kliniko, ker jaz nisem toliko domača. Ne? Če greva na to psihološko perspektivo, je pa to je sreča, srečnost, užitek, užitek v bistvu bolj jemljamo kot neko fiziološko kategorijo. Ne? In če umeščava v problemski prostor, imam serotonin na ravni želje, užitek imam pa na ravni dejanja, akcije. Uh-huh. Ne? Zdaj, če greš, ne? Razumeš, problemsko situacijo ločim na trenutno situacijo, želeno situacijo, nek proces. Okay, takrat, ko sem mindful, nisem srečen. Uh-huh. Je? Okay? Zdaj, sreče v čiste mindfulnessu ni. Je mir, ne? Je bolj, mir, je dopamin. Dopamin? Ja. Uh-huh. Okay. Čisti zen pomeni kaj? Uživam v tem delu, ki ga dela. Uh-huh. V tem trenutku. Okay, ne? In zato mi zamenjujemo tudi z teorijami sreče, zato tudi tukaj ne sporazumo, kaj sreča sama je. A ne? A je to realizacija želje, kakor je v funkcionalnih pristopih razumemo, a ne? Motivacijski seminari, tororo, ne? Okay? Ali je srečnost kot taka, ne? V dopaminu, v užitku. Okay. In zdaj vprašanje, kam to pozicioniramo, zato se ljudje ne tudi teoretiko se čisto dobro ne razumejo, ker ne, nismo čisto jasno zdefinirali pravzaprav, kaj mislimo pod srečo. Ne? Ja, jaz mislim, da smo ga kot družba zdefinirali srečo kot užitek in smo ga malo zamenali. Ne? Ja, ja. Ker v bistvu cel marketing, pa kako bi rekel, kapitalizem prodaja užitek kot srečo, zamaskiranega kot srečo. Ne? In v bistvu oglasi, vsi smo srečni, srečna družina, nasmejani smo, da, prikazujejo srečo, ne? Prodajo pa užitek. Ne? Ja, ampak nismo tudi odvisni od sreče. A ni postal to nov imperativ? Ja, ampak iščemo čez užičak in tam, je, tam sreče ni, ne? Ja. Tam je v bistvu odvisnost od da. Potrošništva in vsega. Da, da, ja. Imam še par kratkih vprašanj za na konec, ne? Kaj še konec? Ja, okay. Se so 2:30. Aha, okay. Čez 2 ure sva. Ja, kaj še na svet bi dal enemu, recimo, študentu, ki je zelo pameten zdaj, pa ambiciozen, kaj še na svet bi mu dal, pa kakšen nasvet bi mogel ignorirati, recimo, kaj ga dobi? Verjetno, da ignorira vse nasvete. Ne? Tudi tega. Tudi tega. Ja, zelo težko, ker ne vem, v katero smer gre. In nasvet pravzaprav pomeni predvidevanje prihodnosti. Želi biti srečen. Okay. Kakšen nasvet bi mu dal? Naj ne bo. Naj ne bo sreča. Okay, naj ne išče sreče. Naj ne išče sreče. Zelo težko, ne vem. Ker bi moral, v tem primeru bi mogel videti v prihodnost, to, tega pa ne znam. In kolikor je meni znano, dozaj tudi en obeden. Tega ni. Ne? Ja, kaj rečemo, rdeče pa črne karte ven, pa ja. Dobimo isti rezultat, kot pri vsega okay, ostalih. S kom bi šel na večerjo, če bi lahko šel s komerkoli? Lahko je tudi oseba, ki ni več živa. Ne? Kdo je tvoj nek tak, ki bi z njim želel preživeti nekaj časa? Omnim determinacijo je s negacijo. Ne? Zdaj, če bom enega imenoval, bom si drugi izključil. Tako da tega ne bom naredil. Prav ne bi te priložnosti... Ne, pravzaprav nimam te želje po nekem odsotnem objektu, ki, okay, v osnovi s komarkoli grem, ko grem, imam ali pa znam izluščiti enako kvaliteto, neko vsebinsko, ali jaz pomagam, ali se kaj naučim, ali, okay, in nisem tega nimam te želje, da bi imel tako postavljeno v... Ja, ja, pravzaprav nimam želja. No, tudi, da... ja. Pa bom preskočil večino vprašanj, ja. Ker bo po moje podobno odgovor. V kaj pa ti verjameš, ko se večina ljudi ne bi strinjala? Večina populacije, recimo. Ne verjamem. Dobro. Okay, se verjamem. Ne verjamem. Razumem, ja. Ful dober. Toni, še enkrat hvala za vse. Hvala za vse, kar delaš. Hvala, ki pomagaš ljudem, a ne? Ja, to zdaj ti. Kaj? Ta trenutek verjetno ti to služi k neki pomoči. Verjetno. Ja, ja, ja. Tako da sva še na vezi. Hvala ti. Malenkost. Se vidimo.